Dobrodošli in dobrodošli na konferenci o mladih, zadovoljstvu in aktivnem vključevanju v življenje skupnosti v obalnih občinah, ki smo jo poimenovali nekaj smiselnega. Dogodek organizira kulturno izobraževalno društvo PINA. Lepo pozdravljeni vsi. Gre za tematiko, s katero smo se na PINI v zadnjem letu ukvarjali v okviru projekta ADD oziroma po slovensko Dodaj, s katerim smo želeli v bistvu izboljšati socialne kompetence mladih in povečati njihovo aktivno, enakopravno vključnost v lokalno okolje. Preko izobraževanja, preko informiranja tako mladih kot tudi ključnih akterjev na področju mladine v regiji. Danes moram se zahvaliti vsem, ki so sodelovali pri tem projektu. Začenjam pri mestni občini Koper, občini Izola in občini Piran, ki so sodelovali pri pripravi vseh aktivnosti, ki jih bomo danes tudi omenjali, in številnim organizacijam, ki so sodelovali tako pri raziskavi, katere rezultate bo se danes poznali, kot pri vseh ostalih aktivnosti projekta. Sedaj pa vljudno vabim Kajo Cunk, vodjo programa aktivnega državljanstva v kulturno-izobraževalnem društvu PINA in vodji projekta ADD, da nam s tem uvodnim uradnim nagovorom nas pospremi v začetek današnjega dogodka. Hvala. Lep pozdrav vsem še z moje strani, jaz upam, da se slišimo. Jaz sem vesela na nek način, da vas danes vse lahko pozdravim tukaj. Namreč moje področje, področje aktivnega državljanstva je večino časa ni na žalost ali pa na srečo vezano samo na to območje. Tako dosti časa posvetim slovenskemu prostoru in mogoče še celo več evropskemu prostoru. Tudi ta dogodek danes na nek način je financiran strani Evropske komisije preko Evropskega socialnega sklada in programa Evropa za državljane. In zanimivo pri tem je, da pa je ravno tukaj mogoče na strani vseh nas organizatorjev največja trema. Namreč delati tam zunaj in spoznavati evropske statistike je eno, ampak ko uspeš neko svoje znanje prenesti in ga predstaviti potem tistemu okolju, katerega neposreden del si in katerega si vključen, takrat te stisne trema, ker ti ljudje, ki ali pa vi, ki zdaj tukaj nasproti sedite, v bistvu pomenite največ in vaša kritika in vaše pohvale bojo najboljše sprejete. V sklopu tega bi vam želela, da danes odnesete čim več uporabnih stvari in predvsem, da ta nek slogan dodaj nekaj smiselnega, poskušamo tudi tukaj sem prenesti. Torej, da se aktivno vključujete v razpravo, da sprašujete, da kritizirate, da poveste, da izrazite svoje mnenje in da skupaj razmislimo o vsem, kar bo danes predstavljeno. Začeli bomo z dvema uvodnima predavanjama oziroma vsebinskima sklopama, potem bomo imeli kratek odmor, na to vam bomo premierno predvajali en dokumentarni film, ki bo vam razkril svet nevladništva, upam da, in na koncu se bomo posvetili same raziskavi, ki je bila upravljena in kateri podatki in informacije upam, da vam bodo koristile. Hvala lepa, da ste si vzeli čas in dajmo si privoščiti zdaj teh naslednjih ur in uživati skupaj. Hvala. Hvala, Kaj Cunk. Sedaj pa besedo prepuščam kar prvi naši gosti, gospe Rozani Ružica, vodi programa Mladim prijazna občina in direktorici Inštituta za mladinsko politiko, ki nam bo povedala nekaj o tem, zakaj smo mladi pomembni. Lepo se imejte, hvala. Torej, lepo pozdrav tudi z moje strani. Pa, kot je že me predstavila, sem Rozana Mužica in sicer vodja programa Mladim prijazna občina na Inštitutu za mladinsko politiko. Pa bi mogoče za začetek vas kar pozvala, da se nekakor tudi vi udeležite tega predavanja. In sicer zanima me, kaj imajo skupnega naslednje fotografije. Mogoče že kakšna ideja? Se mi je porodila kakšna misel. Pa pogledamo še to fotografijo. Najdemo kakšno zlato nit, ki povezuje te fotografije, ali se vezijo popolnoma tuje med seboj. Bom pomagala, verjetno nam je še malo nerodno, ne? Prvo je tako vsebinski sklop. To so mladi.
Na vsake od teh fotografij so mlade osebe. Pa mogoče bom še enkrat spomnila, ne, kdo vse so mladi. Pa, če mogoče dodam še en izziv. Kdo so mladi? Mi lahko vi pomagate. Kdo so mladi? Kako? Neka starostna kategorija, tako. Še kakšna ideja mogoče? In dejansko, glede na, kako lahko ločimo mlade, dejansko mladi največkrat jih opredeljujemo z neko starostno kategorijo, smo rekli. Ne? In mogoče si upamo povedati, katera je ta starostna kategorija. Od kdaj do kdaj je oseba mlada? Kako? Lahko formalno, tako, lahko formalno. Če govorimo o starostni kategoriji, dajmo povedati, dajmo reči, da je to formalno. Ne? Od kdaj do kdaj? 15 do 29, se vsi strinjamo. Kako? Kako? 12? Aha. Zakaj se vam zdi v bistvu ta meja boljša, oziroma se vam zdi bližja od 12 do 35, oziroma od kje? V redu. Torej pri 12-ih verjetno je že mlad. V redu. Prej kaj je bil, recimo, pred 12 letom je bil otrok verjetno, ne? Aha. Še kakšna, torej 12 do 35 smo slišali, tukaj smo slišali 15 do 29. Še kakšna ideja? Dejansko si nismo enotni, ne? Si nismo enotni. Tako, ne mi, niti tisti mogoče, ki se z mladino ukvarjajo. Pa dajmo si pogledati različne definicije, od kdaj do kdaj je oseba mlada. Ko seveda mlado osebo opredeljujemo z starostnimi kategorijami. Ena, ki jo je po definiciji urada za mladino, je recimo od 14. do 29. leta starosti. Zelo podobna definicija je definicija, ki je opredeljena v zakonu o mladinskih svetih. Kot vidimo, je ta starostna meja postavljena pri 15 letih kot spodnja starostna meja in pa 29 kot zgornja starostna meja. Program za mladino si je drznil to zgornjo mejo nekoliko spustiti na 25, spodnjo mejo pa kot vidimo jo hrano. Program Mladi v akciji pa je storil še en korak dlje in sicer je spodnjo mejo znižal na 13, zgornjo mejo pa na 30 let. No in tisti, ki so najbolj zvišali zgornjo mejo, so Evropski mladinski forum, ki kot vidimo je rekel, da so mladi vse do 35. leta starosti. Torej dejansko niti v dokumentih oziroma v tisti, ki se z mladino ukvarjajo, ne vedo točno, kje bi te meje postavili, ne spodnjo, ne zgornjo mejo. Pa zato vas vprašam, je mogoče mladino opredeliti na kakšen drugi način, torej ne starostjo. Recimo, s prevzemanjem družbenih vlog. In katere so te družbene vloge, ki jih mladi recimo lahko prevzamejo? Oziroma, kdaj oseba ni več mlada, ampak postane odrasla? Kako? Nekaj sem slišala, se mi zdi. Mislim, da sem slišala, ko ima otroke. Ja, je bila tukaj taka ideja, ne? Še kaj? Ko stopi na trg dela, odlično. Še kakšna mogoče ideja? Pa dejmo mogoče si pogledati bolj plastično, pa zato bomo šli kar precej, mogoče tudi tisoč leti nazaj. In sicer nekoč je obstajala neka točka odraščanja, tako rekoč, oziroma točka, v kateri je mlada, otrok, pravzaprav se pravičujem, otrok postal odrasel. Pa če ponazorim čisto plastično. Ko je recimo deček dejansko ulovil mamuta, je postal odrasel. Dokazal je, da lahko zagotovi oziroma le zna poskrbeti sam zase. To je bilo v preteklosti. Kaj pa danes? Obstaja kakšna točka, v kateri lahko rečemo, da otrok ali pa mogoče mlada oseba v tem primeru odraste. Tukaj vidim. A kdo misli, da ja? No, ena točka verjetno ni, kot je bila to v preteklosti, torej ni več, da otrok postane odrasel s tem, ko dokaže, da nekaj zmore, ampak zgodilo se nekaj drugega. V moderni družbi lahko rečemo, ne obstaja več enotnega prehoda iz otroštva v odraslost, ampak se neko obdobje tudi podaljšuje, smo videli tudi prej. Sedaj obstaja obdobje mladosti, torej mladina. To obdobje, ko smo videli, je vse daljše. Zakaj? Zato, ker ene točke, ko smo že rekli, ni, je pa res, da lahko opredelimo nekatere točke odraščanja. Nekaj jih je, ne? In če mogoče povemo, katere v splošnem veljajo, nek začetek, kdaj otrok postane mladostnik, je recimo puberteta.
obstajajo torej pa tudi točke, ko nekako zaznamujejo, da mladostnik ni več mlad, ampak je že odrasla oseba, ko torej sprejme neke odgovornosti. Pa nekatere točke, ki smo jih identificirali, seveda se lahko spreminjajo, so recimo, ko zapusti redni šolski sistem. Seveda to ni dovolj. Tudi, ko se odseli od staršev, ko se zaposli oziroma ko pridobiva finančna sredstva, s katerimi se lahko sam torej preživlja. Lahko tudi, ko doseže željene statusne simbole, ki seveda niso za vse enake in niso niti nujni. Ne? To recimo, en primer je tukaj avtomobil. Tudi, če se poroči, če je to njegova želja seveda, in pa če ima otroke in spet, če je to njegova želja. Torej, kaj dejansko nek mladostnik doseže te točke odraščanja, lahko rečemo, da odraste. In če je včasih veljalo neko zaporedje, šola, študij, zaposlitev in stanovanje nekje pri 25-ih, žal verjetno smo že vsi gotovili, da tega zaporedja enostavno ni več. Ne? Kaj se dogaja? Da je to zaporedje je porušeno in se tudi odselitev staršev, kot vemo, pomakne že v začetek 40-ih let. Ne? Seveda razlogi, zakaj se to obdobje mladosti toliko podaljšuje in zakaj je torej ta prehod bolj teže, kot je bil nekoč, sigurno je več razlogov. Eden od teh je sigurno tudi vse daljše čas študija. Torej nekako tudi umetno, mladina in pa seveda tudi sistem podaljšujejo čas študija. Naj povem en podatek, da ima recimo Slovenija med članicami Evropske unije največji odstotek študirajoče populacije v starosti med 20 in 24 let. Naj podarim, da to ni nič narobe, če mladina študira. To je spodbijajoče, to je definitivno dobra stvar. Ne? Problem nastane, ko se dejansko ta študij podaljšuje umetno, kot vemo, zaradi s fiktivnimi vpisi, zaradi tega, ker status študenta, kot vemo, prinaša določene prednosti, ki jih sicer ne moremo imeti. Tukaj pa postane težava. In če mogoče še citiram doktorja Lavriča, v Mladini 2010 je napisal, če je leta 2000 dosežena terciarna stopnja izobrazbe za več kot dvakrat zmanjšala verjetnost, da se mladostnik znajde v položaju brezposelnosti, je ta prednost do leta 2010 skoraj celoti skopnela. Torej tudi to je relativno zaskrbljujoč podatek. Ampak žal to ni edini podatek, ki nas lahko skrbi. Ko pogledamo dejansko, kako se zgornja meja prevzemanja odgovornosti spreminja, vidimo, da je realnost kar kruta. In sicer starost ženske ob rojstvu prvega otroka, kot vidimo, je 28,9 let. Starost mladega moškega, ko se osamosvojil staršev, je 31,5 let. Govorimo seveda o poprečnih starostih. Starost mlade ženske, ko se osamosvojil staršev, je 29,6 let. In podatek, ki bode oči predvsem zadnje leta, je tudi število brezposelnih mladih. Septembra 2014 je bilo to število 26.718. Naj tukaj tudi spomnim, da to so dejansko mladi, ki iščejo zaposlitev, ker govorimo o mladih v starosti od 15 do 29 let, kar pomeni, da pri 15 letih, kot tudi verjetno pri 20 in še kakšno leto kasneje, so vključeni v šolski oziroma izobraževalni sistem. Bodi si v srednjo šolo, bodi si kasneje na fakultetah in osipništvo vsaj v srednji šoli je precej nizko. Tako da tukaj dejansko govorimo o tistih mladih, ki so dejansko brezposelnosti. Pa mogoče, če spet malo bolj plastično podnazorim, kaj pomeni 26.718 mladih. To pomeni, če bi se od Kopra postavili v vrsto, bi kolona bila dolgo vse do svetega Antona, tisti, ki ste domačini. Ne? Tako to dejansko je zelo velik odstotek mladih. Zdaj, glede na naslov tega sklopa, se lahko vprašamo, kaj ima občina s tem. Pa naredili smo tudi mi eno raziskavo in sicer leta 2011 smo izvedli raziskavo v okviru programa Mladi odpiramo prostor skupaj z Zvezo Škis in Mladinskim svetom Ajdoščina, kjer smo občine vprašali, katere ukrepe za mlade izvajajo. Vprašanje je bilo seveda veliko, zdaj bom samo štiri tukaj izpostavila. In sicer prvo vprašanje je bilo, ali s kakšnimi ukrepi podpirate izvajanje neformalnega izobraževanja ali drugih aktivnosti v času počitnice mlade. Podatki so spodbujajoči. 60% skoraj, vidite, 60% približno občin je odgovorilo, da da, te ukrepe izvaja, 31% da ne, ne vem pa 1%, oziroma, pardon, 10%. Naj tukaj omenim, da smo anketni vprašalnik poslali vsem občinam v Sloveniji, ozvalo se nam jih je nekje polovica.
Nekatere, večinoma so občine odgovarjale, priznamo pa, da ponekod so ta vprašalnik prenesli naprej največkrat na mladinski center, ki dejansko ni vedno nujno seznanjen s tem, kar občina počne. Vendar, ko smo te podatke primerjali z ostalimi razpoložljivimi, smo ugotovili, da je vendarle smo dobili pravilne podatke. No, naslednje vprašanje je bilo, ali izvajate kakršnekoli ukrepe z področja zaposlovanja mladih. Tukaj se je delež občin, ki te ukrepe izvaja, bistveno zmanjšalo. Leta 2011 je pozitivno odgovorilo 27% mladih, občin. Pardon. Na vprašanje, ali ste do sedaj na vaši občini izvedli raziskavo mladih v občini, je pritrdilno odgovorilo le 16% občin. In ali ste sprejeli odlok o mladini ali strategijo za mlade, takih občin je bilo leta 2011 še manj. Le 6% občin je dejansko to storilo. A nam to kaj pove? Ja, nam kaj pove to? Torej, raziskava je nekako pokazala, da se področje mladine obravnavajo občine največkrat na področju izobraževanja, prostega časa in pa zabave mladih. Ampak, če spomnimo, ko mogoče smo našli že prej težko zatoniti, mladi so veliko več kot to, veliko več kot izobraževanje, veliko več kot zabava in prosti čas. In tega se moramo vsi zavedati. Torej, vprašamo se lahko, s kakšnimi izzivi ali pa težavami se mladi soočajo v današnji družbi. In definitivno, glede na starost, na socialni osebnostni položaj, so ti izzivi precej različni. Položaj mladih je zato potrebno strateško načrtovati in reševati z naborom povezanih ukrepov, ki vplivajo na življenje in razvoj mladih v različnih obdobjih življenja. In tega se moramo zavedati in tega se tudi občine vse bolj tudi zavedajo. In ko govorimo o ta nabor ukrepov se, tako rekoč strokovno gledano, imenuje mladinska politika. Torej, mladinska politika, kot jo je opredelil Škul leta 2008, je nabor ukrepov na različnih področjih javne politike, katerih namen je integracija vedno novih generacij v posamezne dele življenja družbe, predvsem pa čim hitrejšega osamosvajanja mladih. Če to definicijo nekako poenostavim, to pomeni, da je to dejavnost države in lokalne skupnosti, ki mladim omogoča čim enostavnejši in hitrejši prehod v odraslo. In to je mladinska politika. Poznamo pa dve smeri, v katere se lahko mladinska politika obrne, tako rekoč. Imamo horizontalno in vertikalno mladinsko politiko. Pri horizontalni mladinski politiki to so ukrepi, ki predstavljajo neko mladinsko razsežnost znotraj ukrepih namenjenih za druge prebivalce. Recimo stanovanjska politika, politika zaposlovanja, zdravstvena politika, politika mobilnosti. Torej tam, kjer najdemo razsežnost mladih znotraj različnih torej javnih politik. Druga politika, ki tako kot jo imenujemo vsaj, torej drugi ukrepi spadajo v vertikalno mladinsko politiko. To pa so tisti ukrepi, ki so dejansko prvotno namenjeni izključno mladim, torej se ne tiče ostalega dela prebivalstva, lahko rečemo. Torej so lastni prostor mladine in predstavljajo neko podporne mehanizme za razvoj mladinskega dela, delovanja mladinskih organizacij, informiranja in participacija. No, tukaj so še neke primeri, ko sem že prej omenila, katero je horizontalna in katero je recimo vertikalna mladinska politika. Pod vertikalno to je torej tista, ki je ključna oziroma je namenjena samo mladim, je recimo spodbujanje vključevanja mladih v mladinsko delo in pa zagotavljanje pogojev za izvajanje mladinskega dela. Kar je tudi to zelo pomembno seveda, vendar se občine prevečkrat pozabijo, da mladinska politika oziroma mladi niso samo to, so še veliko več. No in seveda, zdaj sem omenila že parkrat občino, ampak dejansko se lahko vprašamo, kdo vse je odgovoren, če lahko uporabljam ta izraz, za razvoj mladih, za življenje mladih. Mi, ko smo raziskovali, seveda, smo gotovili ni enoznačnega odgovora na to. Vsak je lahko odgovoren za svojo, recimo, prihodnost, za svoje življenje. Torej, vsak posameznik je lahko odgovoren, lahko je država, mladinske strukture, starši, nevladne organizacije, lokalne skupnosti, šola in tako dalje. Ne? Torej, veliko ljudi, veliko akterjev je na področju mladine, ki lahko dejansko prispevajo k temu, da nekako olajšajo mladim ta prehod iz obdobja mladosti v obdobje odraslosti. Iz prej navedenih ugotovitev in z 4-letnega posvečanja mladih
Mladim smo se torej nekako tudi mi vprašali, kako lahko prispevamo k temu, da bi mladim ta prehod olajšali. In izhajamo iz tega, da so dejansko lokalne skupnosti, torej občine, so tiste, ki so mladim najbližje. Imajo pomembno vlogo v njihovem razvoju, v življenju nasploh, zato ker zagotavljajo lahko prostor, v katerem mladi razvijajo svoje kompetence in veščine, dosegajo svoje cilje in pa seveda se razvijajo avtonomnega in odgovornega odraslega. Poleg tega pa vsi rezultati, ki izhajajo iz ukrepov, ki jih občina lahko namenja za mlade, se odražajo tudi najhitreje na lokalni ravni, hkrati pa vplivajo tudi na nacionalno raven. Kaj pomeni? Pomeni to, da če so v določenem lokalnem okolju mladi hitreje zaposljivi oziroma imajo pogoje za zaposlitev, mogoče za pripravništvo, če mogoče imajo pogoje za izobraževanje, če imajo pogoje za to, da razvijajo svoje kompetence tudi izven šolskega sistema, torej pri mladinskem organiziranju, če lahko participirajo, tisti mladi bodo verjetno v okolju ostali, bodo lahko razvijali svoje kompetence, definitivno pa ta razvoj se bo odražal tudi na nacionalnem nivoju, ko govorimo tudi o stopnji brezposelnosti mladih in podobno. Tako da razvili smo certifikat Mladim prijazna občina. Prvič smo ga podelili leta 2012. Namen tega certifikata, namenov je več. Eno je definitivno prepoznavanje tistih lokalnih skupnosti, ki že uspešno se ukvarjajo s področjem mladine, torej že izvajajo ukrepe na področju mladinskih politik in so pri tem uspešni. Po drugi strani pa certifikat predstavlja neko konkretno usmeritev občina, kaj lahko vse za mlade storijo, seveda z omejenimi sredstvi in z omejeno kadrovsko sposobnostjo. Torej neka usmeritev, zato ker ko smo izvajali terenska dela, smo ugotovili, da dejansko občine se pogosto zavedajo problematike, s katerimi se mladi srečujejo. Vendar jih je to nekako našlo nepripravljene in zato niso vedeli, kako se sistematično s tem ukvarjati. Zato certifikat ponuja tudi neko usmeritev in sicer s prednostnimi področji, za katere verjamemo, da so v življenju mladih pomembne. In seveda, tretji namen certifikata je spodbuda. Spodbuda občinam, da dejansko se ukvarjajo z mladimi. Zakaj? Zato, ker enostavno vsaka občina se radi pohvali, da so mladim prijazna. To zdaj že vidimo, ne? In to je res. Zato tudi so pripravljeni storiti mogoče en korak naprej, zato da ta certifikat dobijo. In zato smo veseli, če smo tudi to dosegli. No in ko smo rekli certifikat, nekako predstavlja oziroma spodbuja 8 prioritetnih področij, za katere verjamemo, da se splača vlagati v mlade na lokalni ravni. In sicer načrtno obravnavanja področja mladine. Tukaj govorimo predvsem o strategijah za mlade, seveda. Participacija, mladinsko organiziranje, informiranje, zaposlovanje, izobraževanje, stanovanjska politika in pa mobilnost. To je 8 področij, ki smo identificirali. Seveda jih je veliko več, lahko menimo tudi zdravje in še druge ukrepe. Vendar teh 8 smo nekako identificirali zato, da postavimo neke temelje. V letošnjem letu, torej leta 2014, smo septembra podeljevali certifikate in smo dodali eno novo področje. To so skupni projekti. Torej želimo si, da si mladi in občine dejansko izvajajo skupne projekte in tako sodelujejo. Poleg tega naj omenim, da smo letosnjem letu še eno novost uvedli in sicer podporno pismo mladih. Želimo si, da mladi s podpornim pismom ob vlogi zapišejo, da je njihova občina res mladim prijazna, torej da podpira njihovo delovanje. In kaj se je zgodilo? Leta 2012 je bil zemljevid Slovenije tako barvan. Torej prvič je bilo 7 mladih prijaznih občin v Sloveniji. Letošnjem letu ni še cela rdeča naša Slovenija, vendar imamo 10% pobarvanih občin. Torej, letošnjem letu je mladim prijaznih občin 21. Seveda, tukaj lahko tudi mladi iz teh občin pravijo, da mogoče ni ravno najbolj prijazna. Ne? Tukaj imamo tudi take odzive in skušali bomo čim bolj popraviti ta manko, tako rekoč. Je pa res, da tudi opažamo, da marsikdaj mladi niso zaveščeni, torej ne vedo, kaj dejansko se v občin dogaja. In misli, da mogoče občina določenih ukrepov ne izvaja, ugotovimo pa, da ja. Tako da tukaj je mogoče na obeh straneh nekoliko pomanjkljivosti. Seveda. Okay. Kaj dobijo občine s tem, ne vem, na Hrvaški ima urejen sistem tabel, tako da, ko vstopiš v neko mesto, ne vem, vstopiš v Rovinj, imaš otrokom prijazno mesto. Imaš s tem certifikatom, ne vem, pridobijo občine neke table, neke označbe. Hvala.
Ja, prvo leto smo najprej dali v bistvu nalepke, certifikate, ki so imeli v bešni občini. Smo pa podobno zadevo opazili že v lanskem letu, tako že v drugem letu certificiranja in letos dobijo tablo. Dobijo eno tablo, mladim prijazna občina, ki jo seveda postavijo na različna mesta, odvisno pač od občine. Nekateri jo postavijo takoj na vhod v mesto, drugi pa mogoče samo občinsko pravo, tako da zvira je nekako njihova, ne? Dobijo pa. In najbolj pomembno je tudi to, da sam logotip lahko potem uporabljajo v uradnih dopisih in tega se dejansko poslužujejo. Kaj se je zgodilo? Seveda ne govorim, da se je to zgodilo zaradi samo certifikata. Govorim zaradi stanja v družbi, se je pač toliko spremenilo, toliko govorim o mladih, da dejansko tudi občine so se začele zavedati, lahko rečem, svoje odgovornosti oziroma so začele delati na tem področju. Po eni strani se torej danes vse več mladih zaveda, da morajo okolje, v katerem živijo, delujejo in se ustvarjajo in tudi ustvarjajo, no, so ustvarjati, torej oblikovati skupaj z ostalimi akterji v družbi, med katerimi smo prepoznali seveda tudi občino. Po drugi strani pa se tudi vse več občin zaveda pomena mladih pri aktivnem sodelovanju v družbi. Zakaj je to pomembno? Predvsem, da mladi ne odhajajo, da razvijajo svoje potenciale in da aktivno prispevajo k oblikovanju razvoju svojega lokalnega okolja. Če bodo mladi lepo živeli v svojem lokalnem okolju, se bodo vračali, bodo tam svoje družine oblikovali. In to definitivno za lokalno okolje je prednost, ki ga ne smejo prezreti. Naj povem, da pobuda za sodelovanje, recimo pri strategijah oziroma pri projektih, včasih pride od mladih, včasih pride od lokalne skupnosti. Ne glede na to, kdo je pobudnik, verjamemo, da je ta poziv potrebno sprejeti in seveda, če se le da oblikovati skupaj torej okolje, v katerem bodo vsi oziroma bomo vsi lepo živeli. Predvsem smo zadovoljni, da se danes pišejo strategije. Zakaj smo zadovoljni? Zato, ker v prvem letu, ko smo prijemali vloge za pridobitev certifikata, smo pazili, da ja, nekatere občine res izvajajo posamezne ukrepe, z področja zaposlovanja, mogoče izobraževanja, prostega časa, itak, ne, vendar ti ukrepi niso bili povezani. In če so to izvajali sedaj, niso vedeli, kaj bodo v drugem letu izvajali. Niso vedeli, kako bi dejansko se s področji izazivi, ki jih čakajo mladih, sistematično kvarjali. Torej je bila ta strategija, strateško načrtovanje, tisti pogoj, ki dosti občin mu ni zadostilo. In danes se pišejo strategije. Nastala strategija v Ajdovščini, ki je tudi primer dobre prakse v Sloveniji, nastala v Velenju, Zagorje ob Savi, Jesenice, Radlje ob Dravi, Litija, pisala se bo na 7 letu v Radovljicah, Ravne na Koroškem, Idra in še veliko drugih strategije. In to je pomembno, ker to pomeni, da so se mladi in verjetno tudi občine usedle in se zmenile, kaj v naslednjem obdobju bodo delali za mlade. Torej gre za strateško načrtovanje področja mladine. Pa mogoče naj omenim še nekaj, lahko rečem, nepovezanih sicer, ampak vsekakor primerov dobrih praks, ki smo jih zaznali v obdobju, odkadar podeljujemo certifikate. To je recimo v Trbovljah, kako so se oni soočili recimo z problemom težje odselitve od staršev, torej z reševanjem prvega stanovanjskega vprašanja. Mladinski center in pa stanovanjsko podjetje so ustanovili projekt Gremo mi na svoje. Kaj to pomeni? Na začetku je to podjetje oddalo mladim oziroma mladinskemu centru 5 stanovanj, sicer to je 5 stanovanj, ki niso primerna za bivanje in mladinski center skupaj z mladimi bodo ta stanovanja tako preuredili, da seveda bodo primerna za bivanje in jih po simbolični ceni 60 oziroma 80 evrov potem na podlagi razpisa oddali mladim. Seveda tukaj naloga na beh. Podjetje je dalo in bo dalo še nekaj materialnih in pa finančnih virov za popravilo, bodo pa tudi mladi sami mogli vložiti svoje delo in svoj trud za to, da ta stanovanja popravijo. V letošnjem letu je bil namen tako pripraviti eno stanovanje in pilotno torej pogledati, kaj se bo s tem zgodilo. Ne? Tako da to je pilotni projekt in bomo videli, kaj se bo dejansko, kako se bo zaključil. Drugi primer, mogoče malo manj odmeven, ampak vendar zelo pomemben za lokalno okolje, je primer iz Kranjske Gore. V Kranjski Gori recimo niso imeli niti ene mladinske organizacije. In na občini so se odločili, da bodo izvedli analizo stanja na področju mladih. Torej želeli so se predvsem dobiti ideje mladih, kaj lahko v občini spremenijo, kaj bi radi imeli, kako bi se lahko angažirali. Poslali so anketni vprašalnik vsem mladim v občini, dobili so kar nekaj dobrega odziva, predvsem pa so se na občino oglasila skupina mladih,
ki je izrazila željo, da bi, neki, da bi dejansko nekaj naredilo, da bi, naredili, da bi se ustanovili svoje društvo in v prostem času izvajali razno razne delavnice. Seveda je občina to sprejela, bila vesela take pobude, društvo je nastalo, društvo mladih Kranjska Gora in kaj še bolj spodbudnega je, da je bila ta analiza izvedena leta 2013, nekje septembra, aprila 2014 pa so ti mladi že dobili svoje prostore v sodelovanju seveda z občino. Se pravi, izgleda majhen korak, ker gre za eno društvo, ampak glede na to, da mladinskega organiziranja v tem okolju sploh ni bilo, lahko vidimo, da ta pobuda občine, da jih zanima, kaj se z mladimi dogajajo, torej da želijo izvedeti, kaj si mladi želijo, je mlade toliko pritegnila, da so sami stopili do občine in tudi ustanovili društvo in tako popestrili dejansko življenje v lokalni skupnosti Kranjska Gora. Mogoče še en primer, mal daljši, ampak bom poskušala čim krajše povedati, je primer ravno... je primer izvajanja oziroma priprave strategije v občini Ajdoščina. Naj podarim, da obstajajo dve vrsti strategije za mlade. Ena je tista, ki se ukvarja bolj z vertikalno mladinsko politiko, če se spomnimo, to so tisti ukrepi, ki so prvenstveno namenjeni področju mladih, torej mladinskega organiziranja, preživljanja prostega časa, participacije in podobno. Druga pa je strategija, ki je usmerjena dejansko v horizontalne mladinske politike. Torej tudi v področja zaposlovanja, stanovanja, izobraževanja, zdravja in tako naprej. Ajdoščina se odločila za to drugo strategijo, torej horizontalno politiko se je tako rekoč obrnila. In prijavili so projekt, takrat še mladi v akciji, in sicer skupaj z občino, torej Mladinski svet Ajdoščina in pa občina so pripravili projekt strategija za mlade v občini Ajdoščina. Pobuda je prišla do mladih in želeli so se po eni strani so želeli najprej popisati vse ukrepe, ki se v občini za mlade že izvajajo, torej analizirati stanje v občini, popisati vse organizacije, ki v občini delujejo in pa zbirali so mnenja mladih, kaj v občini mislijo, da je dobro, kaj še primanjkuje in pa izvedli so neko raziskavo želja in potreb mladih. Torej izvedli so analiza ukrepov in aktivnosti, analiza mladinske dejavnosti, analiza rezultatov ankete med mladimi in katalog želja mladih. Anketa je bila izvedena med 432 mladimi, to je približno 14% mladih se odzvalo, poslali so jo vsem mladim v občini, toliko so dobili pač anketnih odgovorov tudi nazaj, in dobili so tudi mnenja iz stališča mladih, ugotovili so, da mladi mogoče tudi ne poznajo ukrepe, ki jih občina izvaja, ugotovili so pa še nekaj in sicer, da mladi v tej informacijski družbi, ki mislimo, da poznajo že vse, imajo vse informacije, dejansko niso informirani. In mladi so si želeli dejansko enega portala, kjer bi dobili vse pomembne informacije za življenje v lokalni skupnosti. Govorimo tudi o informacijah, seveda o zabavi, ampak predvsem o izobraževanju, zaposlovanju in podobno. Vendar niso želeli, da bi ta portal bil na mladinskem centru, recimo, kjer v Ajdoščini tudi dobro deluje, ampak so želeli, da bi bil vendarle nekako povezan z nekimi ustanovami, ki jim vseeno malo bolj zaupanjo, ker se mi zdijo bolj uradne. Ne? Tako da nastal je nov portal, ki dejansko mladim pošilja določene informacije, torej z posameznih področji in sicer nastal je v sodelovanju z mladinskim svetom in vsemi pomembnimi akterji v občini, kot je recimo Zavod za zaposlovanje, kot so Ljudska univerza v Ajdoščini in podobno. Ne. Podpisali so dogovor, torej skupaj pripravljajo, mladinski svet dejansko pripravlja ta portal, vendar ostali akterji informacije tudi pošiljajo. Naj še nekaj podarim, no, da so se mladi v tem primeru res angažirali in želeli pridobiti informacijo čim več mladih. Zakaj? Zato, ker je pomembno mladi vključiti, ko se delajo take stvari. Če bomo mi samo mladim ponudili neko rešitev, ne bodo te strategije oziroma te ukrepe sprejeli za svoje. Zato so dejansko zbirali želje in potrebe mladih tako, da so stopili do mladih. Šli so recimo v šole, v srednje šole, pustili so knjigo želja mladih, to dejansko zvezek, v katerem so mladi lahko zapisali karkoli jih žuli, recimo v občini oziroma kaj si želijo, na takih mestih, kjer se mladi najbolj srečujejo. Govorimo tudi o lokalih, govorimo o šoli, govorimo o Mercator centru, o Ajdoščini, o knjižnici in podobno. Nastavil je torej katalog želja mladih. Vse to so kasneje skupaj z občino tudi predebatirali, pregledali, nekatere ukrepe so seveda črtali, druge so sprejeli, za nekatere ukrepe so ugotovili, da občina že izvaja, ampak da mogoče se ni toliko poznalo. No in po tem delu je nastala strategija za mlade v občini Ajdoščina, ki vključuje obdobje od leta 2013 do 2018. Torej nekako do 2018 imajo mladi v Ajdoščini začrtano, kaj vse bodo do takrat dosegli, kaj se bodo takrat zgradilo. Recimo,
na željo mladih bo, mislim, da na 7 letu se začelo izvajanje oziroma priprava inkubatorja za mlade, ne? Podjetniškega inkubatorja. To je tudi en tak velik dosežek za mlade. Kar je tudi pomembno je, da so dejansko skušali dobiti reprezentativen vzorec in sicer, ko smo videli mladi, dejansko so mladi od 15. do 29. leta starosti, če se omejimo na tiste definicije, ki jih najdemo najpogosteje v raznih dokumentih, torej imajo mladi res različne potrebe in želje. Zato so tudi želeli dobiti mnenje vseh mladih oziroma vseh kategorij mladih v občini Ajdovščina. In še nekaj so naredili. Ja, mladi se znajo organizirati in so lahko zelo dobri v mladinskih organizacijah, žal pa do nekaterih mladih preko organizacije ne mogoče priti, ker se ne vključujejo v mladinsko delovanje v občini. Zato so samo strategijo poslali vsem gospodinstvom v Ajdovščini. Naj podarim, da je to bilo možno, predvsem zato, ker je bil projekt sofinanciran se strani tudi programa Mladi v akciji. No in v strategiji so pripravili tudi strip. Zakaj je strip? Zato, ker seveda je to na en simpatičen način približamo pojem mladinske politike, ne, mladniki, mogoče, ko slišijo beseda politika, se ravno nimajo prijetnih asociacij. Ne. Tako tudi na podlagi stripa so take izraze nekako približali mladih in prikazali, kaj dejansko pomeni mladinska politika na področju zaposlovanja mladih. S tem bi mogoče tudi zaključila moj del, če kakšno vprašanje. Mogoče kakšna nejasnost, naj tudi omenim, da smo, kot sem omenila, sam certifikat predstavlja neke napotke, kako dejansko z mladimi ravnati v občini. Nastala je tudi zbornik, ki so dobile vse občine, lokalna mladinska politika. Gre za eno knjigo, lahko rečemo knjiga receptov za občine na področju lokalnih mladinskih politik, ki občinam daje ideje, kaj lahko z omejenimi sredstvi in dejansko z omejenim kadrom lahko naredijo za mlade. Torej, glede na število prebivalcev, glede na število mladih, ki imajo občini in glede na sredstva, kaj vse mogoče tudi z minimalnimi finančnimi vložki lahko za mlade storimo. To so občine dobile, nekatere se pridno poslužujejo, druge knjige pa nabirajo bolj prah na policah. Tako da. Jaz imam še eno vprašanje, če lahko. Kaj, kakšne številke, koliko občin se je dejansko prijavilo, ne vem, letošnjem letu za pridobitev certifikata in koliko jih je dejansko ta certifikat dobilo, ga dobijo vse, ki se prijavijo? Prvo leto podeljevanja certifikatov se je prijavilo 21 občin. Prijelo jih je 7. Občine so nas tudi poklicale in povedale, da smo prezahtevni, ampak na nek način seveda moramo te ukrepe tudi preverjati, ali jih reči izvajo ali ne. Torej, občine dejansko imajo nekaj dela s tem, v smislu, da morajo predložiti razno razne dokazila, torej dokumentacijo. V letošnjem letu, prav zato, ker so ugotovili, da to ravno ni tako enostavno oziroma vzame nekaj časa, verjamemo, da so tiste občine, ki se prijavljajo tudi bližje certifikatu, tudi če ne dobijo vse. Letos se je recimo 14 občin prijavilo, dobilo jih je 8. In največkrat še vedno pažamo, da občina manjka ravno to strateško ukvarjanje s področja mladine. Torej, nimajo sprejetega enega dokumenta, ki bi začrtal delovanje na področju mladine za naslednjih nekaj let. Vendar, ko sem že omenila, opazili smo, da se občine, še posebej, če vsa druga področja nekako pokrivajo, se odločijo, da bodo še ta dokument sprejele in naredijo ta korak naprej, torej se sedejo ali skupaj z mladimi, upamo no, da ne sami, in take strategije tudi sprejemajo, kar je definitivno za nas podbudno. Še dopolnilno, število prijav iz obalno-kraške regije? V letošnjem letu se je ni bilo prijav. Prvo leto pa lahko pohvalim Sežano, ki je že kot ena izmed prvih občin, ki je certifikat tudi dobila. Širša regija Primorska ima zaenkrat Ajdovščina, Nova Gorica se letos prijavila in zmanjkalo jim je, mislim, da ravno strateško načrtovanje in ker iz preteklih praks ugotavljamo, da so tistim, ki zmanjka res malo, en ali pa dva ukrepa, vidimo, da se naslednje leto spet prijavijo običajno in popravijo ta manko. Tako da pričakujemo, da Nova Gorica bo naslednjem letu. Z Obale pa zaenkrat nismo dobili še nobene prijave.
Če je še kakšno vprašanje, lahko kasneje, drugače pa tudi prihajam iz Inštituta za mladinsko politiko, vabim vas, da tudi obiščete našo spletno stran, ker tudi ta zbornik je sicer ne objavljen, ampak elementi zbornika so na spletu in mislim, da bi znali biti zanimivi ne samo za občine, ki so zbornik itak dobile in jim ponuja nek recept, ampak tudi za mlade, ker nekako dobijo ideje, kaj lahko z občino počnejo. Hvala gospe Rozani Mužica za to izčrpno predstavitev. Mi pa kar nadaljujemo z drugim predavanjem, tako da lepo vabim doktorico Sonjo Rutar, docentko za pedagogiko na Pedagoški fakulteti Univerze na Primorskem in znanstveno sodelovko na Pedagoškem inštitutu. Za vse, ki bi radi karkoli vprašali, pokomentirali, imate pred sabo mikrofone, tako da preden spregovorite, je na desni strani črn gumbek, zraven piše mikrofon, ga prižgete, spregovorite in ugasnete. In tisti, ki ste zadaj in bi radi spregovorili, mi pomahajte, prenesemo mikrofon. Evo, doktorica Sonja Rutar. Lepo pozdravljeni. Me veseli, da sem lahko z vami. Razlogov je več. Eden je ta, da se pravzaprav na Pedagoški fakulteti v Kopru ukvarjam z mladimi. To je strašen privilegij na tem svetu, da lahko si dejansko vsak dan z mladimi. Tako vsaj približno slutiš, kaj doživljajo. Druga stvar je ta, da ne pomnim, kdaj sem začela delati na področju participacije otrok, ker mislim, da se je to zgodilo od začetka. Ne vem, kdaj so bili začetki, ampak mislim, da sem bila celo življenje tako strašljivo kritična do družbenega življenja, da me je pravzaprav vedno zanimala vloga otrok in mladih v svetu in v družbi. Drugače pa sem zagotovo tukaj, no, doktorirala sem tudi iz tega področja, se pravi iz področja participacije otrok in ko sva stopili v kontakt s Kajo, nisem vedela, kje me je našla, a ni bilo tako, Kaja? Ja. In potem sem jo omenila, da sem pravzaprav naredila neko raziskavo in tudi monografijo o participaciji otrok v vzgoji, in tako sva našli kontakt, zato sem zelo hvaležna, da sem lahko tukaj prisotna. Drugače bi pa za sebe lahko mirno rekla, da obstaja nekakšen razlog, da sem tukaj. Za vas najverjetneje dinozaver in obstajajo tudi vsebinski razlogi. Začela sem leta 82 delati v predsedstvu Zveza socialistične mladine Slovenije. No in takrat, ko je bil na dnevnem redu zapisano analiza analize, sem rekla, jaz pa tukaj ne bom več. Zato, ker se je zadeva nenormalno spolitizirala. Lahko bi pa mirno rekla, da je takrat v okviru Zveze socialistične mladine Slovenije obstajala krovna organizacija, ki je na nek način imela ves čas mlade v mislih. Mirno pa lahko rečem tudi to, da je bila izrazito spolitizirana. Leta, mislim, da 91, tam okrog, se je ustanovil urad za mladino, Slovenski urad za mladino. No, in jaz sem pa odprla prvi urad za mladino, lokalni urad za mladino v Idriji. No, in leta 94 se mi zdi, sem zanosila in mladinske politike je bilo za neki čas za mene konec. Torej, takrat sem zaključila, ampak moram reči, da sem začela delati, seveda z otroki, takoj leta 91, 94 in od takrat naprej je mene zanimala participacija otrok. Participacija otrok v vzgoji. Zato, ker sem sama prepričana, da je pravzaprav ta navezava mladi in otroci ni zadosti vzpostavljena v družbi. Mi imamo ta trenutek urad za mladino v Sloveniji. Imamo mladinsko politiko na ravni Evrope, države. Nimamo pa nobenega stika, se pravi, s tem, kar se je zgodilo prej. In praviloma bi se moral poimenovati urad za otroke in mladino, če bi želeli vzpostaviti kontinuiteto. Kajti to, kar so mladi danes, so živeli pred tolikimi leti kot otroci. Skillse, se pravi veščine, ki jih danes pričakujemo od mladih, ne moramo pričakovati, če jih niso razvili, se pravi, v času otroštva. Tako da čisto preprosto, situacijo tako, kot jo imamo danes, jo imamo zato, ker so otroci živeli tako otroštvo. Ne? To je ena stvar. Druga stvar, ki bi jo želela omeniti, je neka zgodbica, anekdota. Ne?
ko je Rozana govorila o tem, ne, kako naj bi mladi postali aktivni, ne, s tem se globoko strinjam. Razlog je naslednji. Ko so želeli spremeniti bivanske razmere Romov na Dolenjskem, so jim kupili kontejnerje oziroma, kako se reče, prikolice, ne, veste, počitniške prikolice in to nove, lepe, so jim zapeljalo naselje, zato da bodo lepo preživeli zimo. A ne? Lokalna oblast je to naredila, a ne za Rome. Torej, če bi nekdo delal za mlade nekaj, bi se lahko kaj podobnega zgodilo, kot se je za Rome zgodilo. Romi niso živeli v tistih prikolicah, ampak so odstranili zadnji del prikolic, a ne, počitniških prikolic, so naredili lukno tam in zapeljali v prikolice svoje avtomobile. A ne. Njim so bili pomembni avtomobili, nihče jih ni vprašal, kaj želijo, torej, če ne vprašamo otrok in mlade, kaj želijo, a ne, oziroma, če ne sodeluje pri zadevi sami, lahko dejansko povzročajo, tako bom rekla, precejšno škodo, kar se meni zdi več kot normalno. Zaradi tega, ker sama verjamem bolj kot v neko spravljivost, verjamem in upam v tako rekoč neaktivnost, pač pa revolucionarnost mladih, kar moram reči, da v današnjem času izrazito pogrešam. No. Tako, spomnim se, kaj smo v naših časih počeli, ne, mirno smo udirali v kakšne stavbe, ki so jih privatizirali, mirno smo dajali pobude, naj že odprejo, ne vem, naj že odprejo komune za zdravljenje narkomanov, to so bile pravzaprav naše inicijative v 90-ih letih. To vrstne inicijative pravzaprav na nek način jih pogrešamo, kajti bojim se, da danes mladi nekako sledijo nekemu klasičnemu, konzervativnemu načinu življenja, ponavljajo stvari, ki jih počnemo mi. Tega si jaz ne želim, da bi mladi počeli to, kar počnemo mi. Potem svet ne gre naprej. Torej, predvsem na področju participacije otrok bi želela, da začnemo z naslednjim izhodiščem. Strašno veliko se o tem govori o participaciji mladih. Zdaj v današnjem času delam, v zadnjem letu, dveh letih delam s področja participacije mladih za Evropsko komisijo, neke raziskave in podobno. Bili smo v državnem zboru pred kratkim, kjer so v bistvu otroci govorili o svoji situaciji in o participaciji. SAZU je organiziral tudi posvet. Nekaj pa pogrešam. Zakaj si pravzaprav to želimo? Če si ne odgovorimo na temeljno vprašanje, pravzaprav situacije, sem prepričana, ne moremo izboljšati. Ne. Jaz nisem tukaj zato, da bom analizo stanja naredila, ampak želim si, da bi na nek način postavili neka teoretična izhodišča. Zakaj? Zato, ker se bojim, da načrtujemo nekaj, brez da bi imeli neko platformo jasno, a sploh gremo nekam, kjer je kakršenkoli rezultat sploh možen. Ne. Torej, verjetno se moramo na področju participacije vprašati, kaj sploh želimo doseči in kakšno družbo si želimo. To je verjetno temeljno vprašanje in s tem vprašanjem, kakšno družbo si želimo, se najverjetneje moramo ukvarjati pedagogi, otroci, starši, skratka na vseh nivojih in kakšne posameznike želimo. Kaj bi vi rekli? Kakšno družbo si želimo? Prej sem sicer malo že napeljala, ne, pa ne bi želela vas jaz usmerjati. Kakšno družbo si želimo? Sem aktivno, po moje, ne? Ja. Ja. Ustvarjalno, ja. Ustvarjalno? Ja. Bolj enakopravno, cel. Bolj enakopravno, evo. Ja. Nekim mnenjem, ne, ki ga imaš in ki se ga ne bojiš izraziti. Ja. Vsem, ki ga imaš, da ga, in da ga ti lahko izraziš. Kako posamezniki, ja? Super. Zaradi tega, ker tolerans je v Ameriki ali pa v anglosaksonskem svetu izrazito nezaželjen pojem. Ne? Zaradi tega, ker tolerirati pomeni nekomu dopustiti, da si tukaj, ampak te pravice pravzaprav nimaš. Ne? Tako toleriramo vse migrante, tako toleriramo Rome, tako toleriramo vsakega, za katerega mislimo, no ja, bodi tukaj, ampak. Ne? Mislim, da v bistvu verjetno si želimo neke spoštljivosti. Ne? Ja, ne, ne tolerirati. Ne? Če nekdo vas tolerira, se verjetno kaj dobro ne počute. Ne? Če ima pa spoštljiv odnos do vas, je pa čist drugo. Ne? Ker ima spoštljiv odnos do vas zaradi tega, ker ste človek.
Ne? Je izhodišče drugačno. Ste odgovorni pred obličjem, njegovim obličjem, pred obličjem drugega. Ne, ne zato, ker je tam. Kaj pa posameznike? Kaj bi rekli? Tudi odgovorne, ne? Zanimivo. Se pravi neka različna dožnost, verjetno, ne? Neka nazava, ker konstantno govorimo o pravicah, pa se mi zdi, da tudi dožnosti padejo tle zraven, kam delajo, ne vem, po moje človeka odgovornega. Ne vem, fajn se je počutiti odgovoren. Seveda se zaveda, po moje, kaj nosi to No, pred kratkim sem pisala nek dokument, Child Protection Policy, naša fakulteta oziroma univerza mora imeti ta dokument, če hoče sodelovati z otroki in tako naprej. In v tistem tujih dokumentih piše, če pridejo otroci na univerzo oziroma fakulteto, a ne, morajo starši poskrbeti, da otroci ne motijo drugih in da ne poškodujejo lastnine. To je pisalo v tujih dokumentih, ne v naših. Sem šokirana, tega običajno v naših dokumentih v odnosu do otrok ali staršev nikoli ne piše. A ste vi že zasledili kakšen tak dokument? Da ne moti drugih in da pazi, da ne poškodujejo lastnino. Se strinjam s tem. Čeprav se moramo zavedati, ne, da so pravice, tako bom rekla, a priorne dane. Ne. Ih ne pogojujemo. V bistvu samo podaje se pravice, ni pa na drugih strani dopisano na tiste isto, ki dobijo, pač da ljudje na otroci, katere imajo dožnost. In s tem dejansko pravice je lahko izvajati, dožnosti je dosti težje. Potem pri teh podaljnih samo pravicah prihaja do izrazitih ekstremov, ne, do psihosocialnih problemov. Ja. Zaradi tega, ker vse, kar je v zvezi z dožnosti, mi je naporne. A ni tako? So pa dosti boljši uspehi, ne? Tako. So večji uspehi z temi, ko so podali pravice, ne, kot pa pri dožnosti. Ja. Ja, pa človek, kot, bom rekla, bitje uresničevanja, pa vendarle želi nekaj, ne, če nekaj stori, nekaj naredi, je odgovoren za nekaj, se samo uresničuje. Ne. Če pa v bistvu pričakuje samo pravice, je pa problem. Ne. Čeprav bomo poskušali razdelati, kaj to pravzaprav pomeni pravica. V redu? Ok. Kaj želimo doseči, spremeniti, kaj bi rekli? Ali sploh kaj hočemo spremeniti, ali hočemo samo imeti neko politiko mladinsko? Kaj bi rekli? Kaj hočemo spremeniti v tej družbi? Kaj bi rekli? Kaj vas moti? Pasivnost. Mene tudi. Jaz sem čisto šokirana na tem. Ne morem verjeti. To je verjetno nek fizikalni pojav, po mojem. Neki povezan s kemijo. To ne more biti naravno stanje, da si pasiven, ne? Ja? Ok? Kaj bi še želeli? Veste, kaj bi jaz izpostavil? Kaj? Recimo, tako bom rekel, sem na pragi, na pragu mladi, ja. Ne? Torej nekaj čez 30. Jaz predvsem pogrešam upanje, ne? Neko, kar bi se povezalo tudi recimo s pasivnostjo. Ne? Se pravi, seveda, vedno lahko izhajamo iz lastnega primera, ne? Bolj kot iz drugih. Tako da, recimo, če se postavimo eno vlogo mlajšega človeka, kot sem bil pač sam na faksu in srednji, da veš, da če boš bil aktiven, ne, oziroma delal za reference, pa magari za ston, ne, kakorkoli, samo da se ti nabirajo te izkušnje, da potem res veš, da boš nekaj imel. Ne, ne pa delaš za reference, malo za ston, malo za tam 150 evrov, enemu uslugu in to. In potem prideš, narediš tisto diplomo, tisti faks in potem kaj. Ne. Torej upanje, no, to bi smo stavili jaz, kar bi se povezovalo z mladimi in tako da. Ja. Mislim, da je ravno to izpostavil Galimberti, ne? Ja. Ja, samo Galimberti, mislim, da je resnično tako izpostavil problem upanja, ne? Da mladi danes nimajo upanja in da ga je potrebno pač na novo vzpostaviti. Je bilo res? Ja. Ampak v bistvu on je ravno o tem govoril, ne, da je pravzaprav današnja težnja izrazito konzervativna v odnosu do mladih. Ne? Se pravi, pričakujemo, da bodo otroci pridni. Ani? Se pravi, največje neumnosti počnejo danes mladi, zato ker pravzaprav sledijo nekim ustaljenim vzorcem, a ne? In ti ustaljeni vzorci pravzaprav ne pripeljajo nikamor. Še enkoli tako kot danes. Ne? In to pravzaprav vodi v to, da nimaš nekega upanja za naprej ali pa nimaš razloga, da bi tako zadovoljstvo, trenutno zadovoljstvo, bom rekel, odmikal. Ne?
Zato moraš biti pripravljen, ne? Da rečeš, ok, danes se temu odpovem, zato, ker se mi bo to zgodilo. Tega vzorca ni več, ne? Se pravi, ne izide se ta računica, se pravi, danes moram jaz živeti, ker jutri tako ali tako vprašanje, kaj bo. Je to problem? Verjetno. Ja, lahko je tudi ta situacija, ne? Ker recimo, če pogledamo 30-40 let nazaj, ne? Je pa pravzaprav ta odmik bil smiseln. Si študiral, ker boš dobil recimo neko diplomo in tako naprej. Čeprav jaz mislim, da je problematično naslednje izhodišče. Mislim, da je naša družba v celoti nekje zavozila. Razlog je naslednji. Mislim, da so pravzaprav generacije naših staršev vzgajale naše otroke na tak način. Pojdi v šolo, da boš dobil diplomo. Ne? Da boš dobil diplomo, ne pojdi v šolo, zato da boš dobil znanje in da boš lahko, a ne, nekako sam sebe uresničil, ne? Da boš lahko s tem znanjem nekaj storil. To je pravzaprav hudo problematično izhodišče in mislim, da je teplo pravzaprav tako celo generacijo, na ki se je razvila v nek pasivn model delovanja, ne? Čakanja na to, da boš dobil papir, pomahal z desetko in rekel, zdaj me pa zaposlite. Ne? Nihče te ne pozna, kdo te bo zaposlil, če te nihče ne pozna. Ok. Zdaj pa tako, kaj bi rekli, kakšni interesi obstajajo na področju znanja in družbe? Izključno je samo humanistični, kaj bi rekli? Kaj želi pravzaprav ta družba z izobraževanjem doseči? Same pozitivne zadeve, vidite tukaj tako za posameznika pomembne. Da vam odkrijem resnico. Kako? Ja. Največkrat ukaljubljenje. Ja. Se pravi, ne pričakuje se, da bomo gledali out of box. A ne? Jürgen Habermas je rekel naslednje. Ne? Rekel je, da obstajajo tri interesi na področju izobraževanja. Verjetno na področju znanja ali izobraževanja. Sociologi verjetno to poznate, absolutno poznate. In sicer en interes je čista reprodukcija, trenutna reprodukcija družbe. Ponavljati to, kar že je. Zato se jaz strašno bojim, ko iz gospodarske zbornice rečejo, da bi morala gospodarska zbornica diktirati univerzitetni kurikulum. Ko to rečejo, se jaz ustrašim. Zakaj? Zaradi tega, ker si mislim, ko bo že obstoječe znanje in obstoječa družba diktirala razvoj, potem je konc sveta. Se pravi, če pričakujemo, da bomo samo to znali, kar ta trenutek vemo, potem je konc. Razumete? In če samo v obstoječih kategorijah delujemo. In to je en interes. In jaz se bojim, da danes ta obstaja. Zaradi tega, ker ko se sama pogovarjam z ljudmi, predvsem kakšnimi direktori, ne, ki so zelo uspešni direktori, in jih vprašam, no povej mi, kakšni so danes mladi. In rečejo naslednje. Veliko vejo, veš? Veliko vejo. Sam, ko pridejo k nam v firmo, mi pričakujemo, da bodo delali to, kar mi že delamo. In oni pravzaprav delajo na 20% njihovih kapacitet. Google ve, kaj dela. Vse veste, kaj naredijo. Ne? Jih zaprejo za pol leta v pisarne, zdaj pa ti razmišljaj in čez pol leta prid ven s svojimi idejami, kaj boš počel. A ne? Ne rečajo jim, kaj naj počnejo. Se pravi, ko je smisel družbe samo reprodukcija, takrat smo pravzaprav v situaciji pasivnosti. A ne? Ko je smisel reformacija, potem je že nekako dovoljeno, da si posamezniki ali skupine interpretirajo nekaj po svoje. A ne? Ko je pa smisel transformacija, takrat je pa izrazita želja, da bi se situacija popolnoma spremenila. To pomeni, kot ste omenili, večja stopnja enakosti. Ampak večja stopnja enakosti pomeni ustrezno in pravično distribucijo dobrin, a ne? To pomeni najmanj poravsu, a ne? Potem je pa tukaj še etika pravičnosti, za katero pravzaprav zelo težko rečemo, da je v današnjem času prisotna, ampak jaz resnično upam, da se boste mladi dali na barikade in revolucionarno sporočili pravzaprav starejšim, da sporočili starejšim, da imate vse. Imate mladost, imate energijo, imate znanje, imate vse, vzeli boste samo še denar, ki ga imajo starejši. A ne? Samo tem je štos. A ne? Drugo je pa vse na vaši strani. Pa dejte to že enkrat povedati, pa ne puste, da vas manipulirajo. A ne? Čist preprosto, politično manipulirajo. To je moje osnovno sporočilo. Zdaj gremo pa naprej. Prav.
Ja. Ampak jaz resno mislim, glejte, da prizadevanja za spremembe v družbi podpira absolutno naslednje. Situacija v družbi, stari načini in mehanizmi delovanja niso več produktivni. Pač niso. A ne? Zakaj? Tudi, če bomo sledili marksizmu, boste preprosto ugotovili, da Marks je napovedal vse, kar se dogaja. Samo ene stvari ni napovedal. Ni predvideval pogoltnosti človekove. A ne? On je rekel, da bodo tako razvita proizvodna sredstva, da bo treba manj delati in da se bo več ustvarilo in da ne bo treba toliko veliko delati, ker bomo imeli dovolj vsega in da se bo to porazdelilo med vse. On ni napovedal pogoltnosti in da ne, on ni predvidel, da ne bo ustrezne distribucije dobrin. A ne? Ampak ta zadeva je pravzaprav mehanizem kapitalizma. Se pravi, ti mehanizmi do zdajšnji ne delujejo in jaz mislim, da samo z reformacijo morda bo šlo skozi, ampak jaz pojma nimam kako. A ne? Jaz mislim, da je res čas res za mlade. A ne? Obstaja problem dveh svetov, ki poslabšuje situacijo in sicer svet odraslih in svet otrok. Da vam povem, kaj mislim s tem. Če vi pogledate družinsko življenje v Afriki, boste zelo hitro ugotovili, da so tam otroci ob materah v družini in se otroci lahko zelo hitro naučijo življenja, kaj se v tisti družini, tisti skupnosti počne. In otroci naučijo odgovornosti in vzorcev delovanja. Pri nas imamo za otroke in mladostnike Disneylande in starši delajo. In starši prinesejo domov denar in ko pride otrok v štacuno, a ne, pa reče, jaz bi to kupil, pa reče mama, ja, nimam več denarja, pa reče ta malo, ja, sem imaš kartico, a ne, dej kartico, dej, a ne. Torej, način vsakdanjega življenja se je današnjim otrokom tako zelo, se pravi, obstaja svet odraslih, kjer se dela, in obstaja svet otrok, a ne, razni krožki, razni zabaviščni parki, razne skupine, ne vem česa, a ne, kjer se dogaja popolnoma drug svet, popolnoma distanciran od vsakdanjega življenja in tam se otroci sploh ne morejo naučiti veščin odgovornosti, skrbi za drugega in podobne stvari, ki so pravzaprav ključne za neko skupnost. A ne. To je hud problem. Potem otrok in otroštvo ter mladostništvo ni več prehodni čas in priprava na življenje. Ni in ne more biti, ne moramo več tako percipirati. Če bi bila priprava, potem bi diploma pomagala, pa ne pomaga. A ne? Torej moramo biti aktivni že danes. Otroci in mladostniki morajo biti aktivni že danes. In če kaj pomaga danes otroku in mladostniku, mu pomaga to, da je družbeno angažiran že v času otroštva in mladostništva. A ne? Pa ne reči, da se ni delalo prostovoljno pred 30 leti, seveda se je. In tisti, ki so prostovoljno delali pred 30 leti, so definitivno dobili službo. Ne za 1000 evrov, rečemo v primerjavi don za 400-500 evrov, za to, koliko delajo don s mladi. A ne? Hočem reči, problem je v tem, da dejansko je danes generacija mladih, generacija otrok ob razvajenih starših. Jaz mislim, da je ta definicija kar v redu. Današnja blaginja v družinskem življenju je tako visoka, da si jo mladi ne morejo privoščiti. A ne? To je čist preprosto res. In če hočejo mladi danes doseči visok standard, dovolj hitro, morajo dovolj hitro biti aktivni, torej že v času mladostništva, a ne? Razvijati veščine, ki jih pravzaprav nobena fakulteta sama po sebi ne da, ampak družbeno življenje, aktivno družbeno življenje. A ne? Otroki in mladostniki je aktiven v procesu socializacije. A veste, kako se je včasih po teoriji reklo, da se mladi vključujejo v družbeno življenje, da postajajo del kulture, da prevzemajo vzorce tiste kulture. Jaz sam upam, da to ni res. Kajti, če mladi prevzemajo vzorce ta starih, ta trenutek, je konc z njimi, je konc z vami. Ne prevzemite vzorce, stare vzorce, ampak bodite aktivni v bistvu v procesu socializacije in po svoje izumite življenje, kajti možno ga je. A ne? Vse firme slovenske so propadle zaradi, veste, zakaj so propadle, propadle so pa tudi zaradi starih vzorcev. In vse nove firme danes so nastale, nastajajo in so uspešne zaradi novih vzorcev delovanja. A ne? Preprosto. Otrok in mladostnik ne želi več prevzemati vloge objekta. Tudi, če imamo v bistvu otroke vključene v neke, bom rekla, krožke in ne vem kje deponirane otroke in mladostnike, se dogaja naslednje. Otroci
in mladostniki rečejo v glavo ne. A ne? Noče biti objekti. A ne? Že profesor Gogala, 1930, duhoslovci je bil, seveda ni prosperiral, ker je bil, kaj je živel, potem ni prosperiral po drugi svetovni vojni, ker je bil krščanski demokrat, ampak dejstvo je, da je on rekel, da so otroci danes, 1930 je rekel, otroci so odkritosrčni. On ni rekel, da so predrzni. On je rekel, da so odkritosrčni. In danes velja absolutno za mlade, da so odkritosrčni. Če pa niso, so pa zdaj že čist pasivni, ker se jim ne da več karkoli reči. In relativnost otrokovih potreb, kaj pomeni potreba in kaj pomeni pravica? Glejte, v imenu otrokovih potreb, v imenu otrokove potrebe po zaščiti otrokom onemogočamo participacijo. To vam jaz mirno lahko zagotovim. Zaradi tega, ker se reče, ni še dovolj zrel, otroka je potrebno zaščititi. In mu je potrebno varnost omogočiti in podobno. In s tem se od otroka oduzeva vse kompetence otrokom in odraslim. Zelo jasno vam znajo povedati tisti, ki so danes stari 40 let, da so takrat, ko so bili stari 12 let, kuhali. A je res? Res je. So kuhali. Torej, danes otroci tega ne počnejo. Zakaj? Ker je treba otroke zaščititi. In ker je treba otroke zaščititi, otroci ne razvijajo kompetenc. Kompetenca pomeni, to je brezvezna beseda, če mene vprašate, a ne? To so veščine, a ne? Znanje, pa bom rekla vrednote, a ne? Ampak teh veščin ne razvijajo, a ne? In najbolje razvijajo te veščine, veste, kdo danes v tem svetu? Taborniki. Zakaj? Ker morajo samostojno funkcionirati in ker morajo pri 15 letih otroke sami pelati, a ne? 10 otrok morajo pelati, porihtati in se pravi vse zorganizirati, a ne? In tile, kar jaz poznam tabornikov, so na trgu delovne sile, sila uspešni. Nikje je, en kazalec tu je. Ne? No, kaj od države kot inštitucije pričakuje konvencija Združenih narodov o otrokovih pravicah? Naslednje pričakuje, v zvezi s participacijo. Glejte, 12. člen je neposredno povezan s participacijo otrok. A ne? To je pravica do svobodnega izražanja mnen v zvezi z zadevami, ki so v povezavi z otrokom, z njim samim. Tukaj imate lahko ločitve, azil, migracije in tako naprej. Vse. Ampak vse. 13. člen govori o pravici do svobode izražanja. Moram reči, da sem ta dva člena po dolgem in na dolgo in na široko razdelala, proučevala in tako naprej. Tukaj je konvencija o otrokovih pravicah. Vsi jo moramo poznati, kaj delamo na področju mladinske politike. Zaradi tega, ker mladi so stari 15 let, to pa pomeni so še otroci. Otroci so do, a ne, rečemo, pri 18 letih so polnoletni. Zato meni ne gre skupaj, zakaj imamo mladinsko politiko in otrok ni zraven. A ne. Ta trenutek za otroke dela samo v resnici Zveza prijateljev mladine, a ne, pa UNICEF-u je tudi jasno, kaj je, pa zdaj postaje jasno tudi recimo varuhu človekovih pravic, pa mogoče se začenja resnično svita tudi osnovnim šolam. Na drugih, a ne, zelo aktivni so, ampak jaz kontinuitete ne vidim. A ne, čist preprosto. Ampak, če ne bomo sledili 17. členu, otroci ne bodo imeli pojma, kaj so njihove pravice, ker ne bodo informirani. Pred kratkim sem bila tam v parlamentu, ko so seveda otroci izjemno predstavljali svoja mnenja, stališča in situacije, v katerih živijo. A ne? In tam je bilo seveda predstavljen tudi projekt Zagovorni glas otroka, to je projekt od 2006, poteka pri ombudsmanu, a ne? In skratka, mislim, da 90% otrok v Sloveniji ne ve, da to obstaja. V Sloveniji je 88 zagovornikov otrok, ki so pripravljeni biti z otroki, sodelovati z otroki v postopkih, na sodiščih, vse povsod in imajo zabeležene tudi do 50 srečanj z otroki, posamezni zagovorniki, tudi do 50 srečanj z otroki. In ta srečanja so namenjena temu, da otrok začuti pravzaprav, kaj se mu dogaja, kako bi lahko verbaliziral svoje potrebe in podobno. Situacije v družinskem okolju so včasih neznosne in otrok je razpet, se pravi, med najrazličnejša pričakovanja in najhujše je to, da se boji za mir, se pravi, svojim staršem. Ampak želim povedati naslednje.
90% ali pa 99% otrok ni vedelo, da to obstaja. Torej, če otrok nima informacij, ne more delovati. Zato vse inicijative mladinske so ključne z tega vidika, da so mladi pravzaprav informirani o možnostih. A ne? Ampak skor sem prepričana, da toliko denarja, kot je zdaj na razpolago za razne oblike mladinskega gibanja, ga še nikoli ni bilo. A ne? Erasmus plus razpisi in tako naprej, skratka, in denar, ki pride iz študentskega servisa in podobno. Jaz ne vem, zakaj se ne pogovarjajo mladi o tem, da bi vsako leto zgradili en študentski dom. A ne? Če pa je ne vem koliko 12 milijonov evrov letno pride v študentski budžet, razumete, 12 milijonov evrov denarja pride letno v budžet študentski, a ne, ni pa sob za študente. Ja pa jaz ne vem, kje, jaz ne vem, kaj se potem dogaja v študentskih svetih, a se pogovarjajo o jadrnicah, o političnih inicijativah, ali jaz res ne vem, no, ker ko je človek star 22 let, če je dovolj odgovoren, mu pa res more enkrat nekako postati jasno, da so to problemi, s katerimi se srečujemo, a ne, ne pa politične inicijative v tem smislu, tako bom rekla, strankarske, a ne. Ampak sve vam pravim, ne, za vas sem, za marsikoga tukaj dinozaur in vam lahko mirno povem, da leta 93 se je v mladinskem svetu so bile že oblikovane skupine političnih podmladkov, a ne, in ni se razvijalo, bom rekla, tako bom rekla, ustvarjalnih vsebinskih inicijativ. So že bili to vrstni nastavki, ne pa razmislek o različnih družbenih gibanjih. To je bil že takrat problema, ne. Se pravi, v vsakem primeru moramo v okviru konvencije razmišljati o zaščiti, oskrbi in participaciji, a ne. In v vsakem primeru obstaja možnost kolizije otrokovih pravic, a ne. No, zdaj pa tako, a ne. Kaj se je zgodilo s konvencijo o otrokovih pravicah? Isto kot vsemi teorijami. Isto kot vsemi, isto. Vsaka teorija pač nastane, jaz rekla, to moram prav napisati, a ne. Če boste slučajno malo težko mene poslušali, pa malo lažje brali, a ne. Sem napisala, teorija se razvija na podlagi opazovanja narave in kulture ter razmišljanja o abstraktnih idejah. Tukaj sem videla malo naravoslovce, pa naš družboslovce, pa malo matematike, a ne. Se pravi, s povezovanjem, sklepanjem, argumentiranjem, torej nastane teorija in iz teorije lahko nastane tudi kakšen pameten dokument, ampak dokument je treba interpretirati, a ne. In ravno tako se je zgodilo, kot hud problem se je zgodil tudi konvencija o otrokovih pravicah, strašno dobro napisan dokument, ampak ga je potrebno interpretirati in interpretira se ga v okviru vsake kulture, a ne. In tudi pri nas se ga interpretira po svoje. A ne? Vendar jaz mislim tako, to vrstna druženja, kot so danes, kot je današnje in mnoga druga, so namenjena pravzaprav nekakem skupnemu oblikovanju pomena, kaj participacija pravzaprav pomeni, a ne? So udeležba. Glejte, moje izkušnje kažejo, glede na raziskave, ki sem jih do zdaj opravila, naši otroci v Sloveniji imajo možnost zaščite in oskrbe. Če država tega ne zagotavlja oskrbe, jo pa drugi zagotavlja. Aj prav, pa so neki projekti, pa se otroke nahrani, pa se poskrbi za oblačila in ne vem kaj še vse. A ne? Zaščiti se otroke, sam vam bom povedala, koga ne. Slabo migrante. Definitivno. Slabo skupine, manjšinske skupine, Rome in tako naprej. Te pa slabo. Pa bomo tudi kasneje pogledali, zakaj. Zakaj je participacijo nujno potrebno razumeti tako, da bi jo lahko resničevali? Jaz mislim, da nujno. Zato, ker ima vsak človek, to je temeljna človeška dimenzija je želja po pripadnosti. A ne? In ko si sam in ko nikomor ne pripadaš, si pravzaprav nisi več človek in človek postaješ v skupnosti. In participirati ne pomeni pisati pisma Miklavžu, kaj bi hotel dobiti, pač pa participacija pomeni biti soudeležen pri oblikovanju skupnosti. Sodelovati, uresničevati se. A ne? In to je pravzaprav tista problematična zadeva, ki je bila napačno pač razumljena. In kdaj in kje začeti participirati? Začne se s posvetovanjem. A ne? Učitelj ali pa starši doma si nekaj zamislijo in se posvetujejo z otrokom, se z njim pogovarjajo. Na tak način pravzaprav lahko slišijo otroka, kaj misli. Kaj misli on v zvezi s tem. Druga stopnja je vključevanje otrok v načrtovanje
izvedbo in evalvacijo. Če otroci ali mladostniki niso vključeni v vse te tri elemente, potem se lahko zgodi, da bodo prikolico, bom rekla, naredili lukno prikolici in zapeljali not avto. Se pravi, načrtovanje, izvedba in evalvacija. Vse tri elemente morajo biti vključeni, da začutijo, da je to njihovo. In tretja zadeva je ta, ki je res povezana z njihovo, bom rekla, sorazmerno nezrelostjo. To je pa naslednja. Glejte, otroci in mladostniki lahko nekaj predlagajo, vendar nimajo še ne moči, ne znanja, ne energije, ne denarja, da bi to uresničili. Tako je nastal tudi ta zagovorni glas otroka. Mi imamo otroški parlament. Od 1990 imamo v Sloveniji otroški parlament. Iz slovenskega otroškega parlamenta so se razvile najboljše stvari v Sloveniji. Med drugim zakon o preprečevanju nasilja v družini. Skratka, čisto vse, kar je pametnega nastalo na področju zaščite otrok in podobnega, je nastalo iz šolskih parlamentov, otroških parlamentov. A ne? Potem pa moramo seveda imeti v mislih, da mora biti prisotna participacija v otrokovem vsakdanjem življenju, da niso otroci deponirani nek tam, a ne? In participacija pri učenju. Če otroci ne bodo postavljali raziskovalna vprašanja v času osnovne šole, srednje šole in fakultete, ni razloga, da bi človeka zaposlil brez zamere. Jaz ga ne vidim. Kar jaz znam delati, znam. Si pa strašno želim imeti ob sebi mlade, ki imajo kakšno vprašanje več, kot ga imam jaz. A ne? In če ne participirajo v tistem času, a ne, potem da bodo koli imeli vprašanje na področju izobraževanja ali razvoja ali znanosti. A ne? Zdaj pa tako, ali obstajajo ovire? To področje me zelo zanima, da obstajajo. Glede, jaz se čist nič ne bojim za mlade, ki so danes zelo družbeno aktivni, ki sodelujejo v raznih organizacijah. Tisti, ki so, bom rekla, ne vem, zaposleni v nekih svetih in tako naprej, a ne, bodo zagotovo uspešni v življenju. Razlog je naslednji. Razvili so veščine. Evropa jih bo prepoznala, ker rabi ljudi, bodo šli delati v Strasburg, v Bruselj. Ni problema. Vsi tisti, ki so začeli delati v okviru mladinske politike, so vsi zaposleni. Vsi! Jaz se bojim za tiste, ki se jih ne sliši. In tisti bodo tudi najslabše se počutili in tisti ne bodo, se pravi, participirali in tisti se ne bodo počutili del skupnosti in tisti, ki se ne počutijo del skupnosti, vedno in obvezno delajo škodo. In prav je, da jo delajo, ker niso bili pripoznani. Ja? Kje obstajajo ovire? Ko cenimo izključno to, kar hočemo slišati. A ne? Ko prisluhnemo predvsem tistim, ki jih je zlahka opaziti in so glasni. Takih je kar neki. Ko prisluhnemo tistim, ki se znajo izraziti in znajo povedati svoja stališča. Ko prisluhnemo kulturno zaželeni in splošni resnici. A je to možno? A je? A ne, ko pravzaprav ni nobenega konflikta, a ne, takim radi poslušamo zato, da so zaploska in tako naprej. A ne. V vsakem primeru so vse raziskave pokazale, da je potrebno spodbujati tiste, ki redko kdaj ali nikoli ne spregovorijo. In v tem kontekstu mene blazno zanima, koliko otrok v otroškem parlamentu, tam v državnem zboru, ko so prišli enkrat letno, ali pa na nivoju regije, je bilo tistih, ki so imeli v svoji redovalnici trojke. Blazno me zanima. Zaradi tega, ker če ne bomo opazili vseh otrok, tisti ne bodo aktivni. Ni razloga. Kljub temu, da vam moram naslednje povedati, ko sem delala v projektu Branje in pisanje za kritično mišljenje, so učitelji poročali naslednje. To je projekt, v katerem so otroci lahko dajali najrazličnejše ideje. A ne? In najboljše ideje so dajali tisti otroci, ki so imeli sicer trojke v redovalnici. In so bile učiteljice totalno šokirane. Zakaj tile otroci, ki imajo slabše ocene, dajo boljše ideje, boljše predloge, boljše asociacije, kot tisti otroci, ki imajo same petice? In je rekla, tisti, ki so pa imeli same petice, so pa sicer predlagali, ampak so me tako gledali, če je to pravi odgovor, če je to prava iniciativa,
In če so zaznali v mojih očeh, da je to pravo, so si upali zustiti. A ne? Če ne pa ne, tist, ki je imel pa trojke, je imelo pa vseeno. A ne? Je imel šanso, da je šel na štir. A ne? In tako naprej. Skratko, imel šanso, a ne, da se izboljša. Skratka, mi moramo biti pozorni zlasti na tiste. Vi točno veste, da izobraževalni sistem izloči ogromno genialcev, zato ker izobraževalni sistem ne ustreza tistim, ki so zelo, zelo, zelo dobri. A ne? Zato mora biti pravzaprav prispevek vsakega in vsak prispevek dragocen, bi rekla. No in kaj ni participacija? To imam jaz zelo rada. Zaradi tega, ker na nivoju mladih, na nivoju otrok se dogaja izjemno veliko dekoracije. A ne? Otroci so prisotni izključno zato, da lepo zgleda. In če boste utipkali na Google, pa boste children upisali kaj taga, boste videli same take otroke. A ne? Nine gag ima zdaj kaj druzga, a ne? Boste kaj druzga videli. Če boste pa children utipkali v Google, boste dobili pa same nasmejane, čiste, zagotovo so skupaj črni, beli, azijati in tako naprej, da je multikulti, a ne? Ampak nikoli avtentičnih situacij. In to je izključna dekoracija. Manipulacija je to, da z otrokom nekaj počnemo in pojma nima, kaj počnemo. A ne? Ampak nekaj hočemo doseči z njim. In manipulacija je vsaka izjava v zvezi z mladimi na predvolilnih kampanjah. To je čista manipulacija. A ne? Če ta mladi niso prisotni na volilnih kampanjah in če se o mladih govori, je to čista manipulacija, ki bi jo morali neposredno in takoj prepovedati. A ne? Potem otrok, takrat, ko otrok mladostnik participira, ko se načrtuje in izvaja participacija s posrednikom, to sem tako sama poimenovala, zaradi tega, ker se zelo pogosto to izvaja za otroka, z otrokom v mislih, zato ker mi vemo, kaj je dobro za otroka. To je ena bolj nevarnih stvari, a ne? In tako je zavozil ta svet, a ne? Ker mi vemo, kaj je dobro za mlade in otroke. In ko mladostnik ne participira, ko je aktiv in dejavnostih, ki so zanje sicer zanimive, smiselne, ampak nič ni imel zraven, a ne? To so razni klubi, ne vem kaj še vse, en entertainment, a ne, se zabava otroke. Veste, kaj vam rečejo v hiši eksperimentov? Spomnim se, da smo prišli družinsko v hišo eksperimentov, pa smo se vsi zapodili v tiste igrače, a ne, tam, tiste stvari, a ne. Pa prije tist gospod pa prav, vi se pa znate igrati. Skoj, ne vem, če znam igrati, zabavam se, ne, mislim, v redu mi je. Ja je rekel, veste, ko pridejo sem, na vratih vprašajo, kaj moram delati, kaj moram s tem početi. Tukaj se znajo igrati samo otroci iz Valdorske šole. Pridejo noter in se zaženejo in točno vejo, kaj početi. Jaz mislim, da moramo tukaj začeti. Kaj bo vedel mladostnik pri 18 letih početi, če ni eksperimentiral v času otroštva? Do 15. leta starosti. Me razumete? Skratka, gre za to, da ima pravzaprav otrok sam idejo, kaj bi počel. In zdaj še, na katerih področjih moramo otroka in mladim zagotavljati participacijo? Jaz sem delala na področju izobraževanja predvsem, a ne? In sem ugotovila, da otroci kar precej sodelujejo, ko sem delala raziskave, kar precej sodelujejo pri načrtovanju izvedbe. Pri načrtovanju ne. Pri načrtovanju izvedbe nekaj, pri evalvaciji zelo malo. A ne? No torej, sploh pa ne načrtujejo v resnici sprememb vsakdanjega življenja, razen to salame je premalo v sendviču, malo več kruha in podobne stvari. To so banalne stvari. Ne? In tudi so razmerno nepomembne za otroke. In ko vidijo, da kupimo samo to, jih spravimo na ravn naših pričakovanj. In to je zelo nevarno. A ne? Jaz mislim, da morajo v bistvu mladi in otroci participirati na ravni življenja v lokalni skupnosti, na ravni infrastrukture, razvoja, informiranosti, to so strategije, potem pa tudi na nivoju naslednjega, skrb, rejništvo, posvojitve, družine. Otroci imajo marsikaj zapovedati, izraziti se v zvezi s tem, a jih slišimo. A ne? Potem otroci in mladi z azilom in migranti, a jih opazimo? A veste, koliko jih imamo v šolah? 10%. Takih otrok, ki pridejo noter in ne znajo slovenskega jezika in ga ne bodo znali tako dobro, da bi lahko bili učno uspešni, dobro, da sedite, 7 let. 7 let se je treba učiti jezika, zato, da si lahko enakovredno uspešen kot drugi. A ne?
Zdaj nam je tukaj, recimo, tako bom rekla, to je izziv ali problem. To je dejstvo, a ne? Vzgojni izobraževalni proces na vseh stopnjah izobraževanja, zdravstvena oskrba in zdravje. Mi imamo zdrave šole v Sloveniji in v okviru teh zdravih šol otroci precej pametnega predlagajo in tudi speljajo. Zaposlovanje mladih, precej imajo mladi zapovedati in mladinski svet je marsikaj pametnega predlagal. Otroci v postopkih na sodišču imamo odvetnike in odvetnice, ki izrazito zagovarjajo otroke in se odločajo tako, kot otroc predlagajo. Pa če se vse podre, tako kot začutijo otroke. Ne? Rekreacija in kultura, tukaj mislim, da nismo tako zelo slabi, edini problem je v tem, a slišimo tiste otroke, katerih starši ne morejo plačati 20 evrov za rekreacijo. In potem še mediji. A ne? Mi imamo oddajo Infodrom, v kateri poskušajo predstaviti otroke, probleme otrok, ne, v slovenskem prostoru. Torej, na vseh teh področjih moramo zagotavljati participacijo. Zdaj pa tako, jaz mislim, da bomo prišli do enih pametnih zadev z dialogom. Zdaj, če nekako primerjamo argumentacijo ali pa bom rekla debato in dialog, ne, jaz imam sina, star je 20 let, ta mlajši pa 15 let. Ne, in ko je ta starejši sin prišel v prvem letniku iz srednje šole, ne, pa je rekel, da je pač pri debati, ne, in se rekel, no zdaj mi pa pove, kako to zgleda, je pa rekel, to zgleda tako, je rekel. On nekaj govori, je rekel. In jaz vaš čas tuhtam samo to, kako ga bom dubil in nazaj. A ne? Kako bom jaz proti argument dubil temu, kar on govori, a ne? O, sem rekla, to pa ne bo dobro. To pa ne bo dobro, to pa bo slab človek. Dobro, da je trajalo eno leto, ne več. A ne? Zaradi tega, ker dialog je čisto nekaj druzga. A ne? Dialog je pravzaprav približevanje. To ne pomeni, da prideš do enakega razumevanja. Dialog pomeni to, da se pravzaprav lahko pogovoriš tudi o različnostih. V tem, v čem si tudi različen med seboj, kaj različno razumeš. Vse konc koncev, glejte, heteroseksualc pa homoseksualc vse kaj bistveno skupnega nimata, ne? Lahko se pa mirno pogovorita, kako heteroseksualc vidi svoje življenje, kako pa homoseksualc. A ne? In verjamem, da lahko prideta skupaj do te ravni, da lahko skupaj živita čist podobno. A ne? Ni nujno, da intimno, v družbi pa zagotovo. A ne? Se pravi, dialog je tisti način, ki pravzaprav verjamem, da omogoča, da se inicijative otrok uresničimo. Glejte, kaj ti otroc ne bi želel odločati zgolj o tem, kam postaviti koše za smeti, a ne? To je trivialno in trapasto se jim zdi. Oni se želijo pogovarjati o tem, kaj se želijo učiti. To so ugotovili že 97. leta v Angliji in to so ugotovili zdaj v zdajšnji raziskavi Mladinski svet je ugotovil, da ta mladi hočejo sodelovati pri tem, kaj se bodo učili in naučili. A ne? In želijo spregovoriti o tem, kdaj volt. In bi tudi šli volt. In mene sem nekaj zanima. Če ima ta družba resen namen, prosim, spletne volitve. Kaj ti mladi ne funkcionirajo več face to face, ampak funkcionirajo blazno dobro prek spleta. In takrat se bo kaj zgodilo. A ne? Ja. Zdaj to. Jaz mislim, da je to nujno na nek način celo dobesedno prebrati. Kaj pomenijo določene inicijative otrok in mladostnikove in mladostnikov, zanje in za druge, je potrebno soočati v dialogu. Glejte, inicijativa otrok, mnenje in stališče ni kapriciozna zahteva. Mi se participacijo otrok bojimo zato, ker se bojimo, da otroci naštevajo svoje želje. Kaj bi želel dobiti, a ne? Se pravi, listo želja. A ne? Ampak jaz mislim, da lista želja je pravzaprav ena najbolj nesmiselnih stvari, a ne? Ker jaz točno vem, če bom jaz zdaj tukaj pisala, jaz bi pa rada, ne vem, jaz bi pa to, jaz bi pa, ne vem, jaz bi pa tako, ne bom niti pisala, ker se mi zdi neumno ali govoriti o tem. Ampak lahko govorimo o inicijativah, stališčih, o mnenjih, o predlogih skupnega življenja in to je potrebno skupaj prediskutirati. Jaz ne verjamem, da otroci zahtevajo ali pa mladostniki zahtevajo nekaj, kar ne bi bilo možno soočiti in razmisliti o tem, kakšne posledice ima to za drugega. Zato, ker varno je ne izbirati in varno je se ne odločati. A ne? Ko prevzameš, ko izbereš, prevzameš odgovornost in to ni varno.
Zato bi v resnici družba morala spodbujati mlade, da izbirajo in se odločajo. Kajti izbira in odločitev kasneje vodi, se pravi, v prevzemanje odgovornosti. Samo tisti, ki izberejo in se odločijo, so v nevarnosti. Tisti, ki pa sam grejo, a ne, so pa zelo na varnem. Zato sama mislim, da je najboljši način za izboljšanje imunskega sistema ali zdravja naše družbe naslednje. Možnost izbire, ta deklica je zbrala tega kuža. Skrb za sebe in drugega. Če pogledate, kako drži, če pogledate roke, skrb za počutje drugega, ljubezen do drugega. Pomembna je vsebina, oblika veliko manj. Če jaz pogledam slovenski prostor, mi se zelo veliko ukvarjamo z obliko in precej manj z vsebino. Ne? In odnos vzajemnega pozitivnega pripoznanja, v katerem se lahko vsi uresničujejo. Pozitivno pripoznanje pomeni, da si odprt do drugega in verjameš, da te imaš čim nagovoriti. In da si pravzaprav v odnosu presenečen, kdo je ta oseba. In jaz verjamem, da šele takrat, ko bomo v resnici govorili o participaciji, ne o manipulaciji, ne o dekoraciji, pač pa o dialogu in odprtosti do drugega, takrat lahko šele teoretsko štartamo s kakršnimi koli praktičnimi iniciativami v slovenskem prostoru. Vse ostalo je manipulacija. In jaz bi si predvsem to želela, da bi se zavedali, kdaj smo v polju manipulacije in v polju common sense-a in v polju večinske kulture in v polju konzervativnosti. Hvala vam. Zdaj, če je še kakšna taka stvar ostala neodprta, jaz mislim, da bomo imeli diskusijo, ampak ta prostor je avtoriteta. Joj, že ko sem šla dol čez, sem rekla, joj, ne, običajno imam rada diskusijo, ampak ta prostor da neko posebno vzdušje. A sem kakšno tako stvar spregovorila, ki je pravzaprav odprla vprašanje in ne dala odgovora? A sem vas prizadela s čim? A se s čim ne morete strinjati? Da se recimo govori, da v bistvu mladi ne prevzema odgovornosti, starejši pa jih, mislim, odrasli, so odločeni in tako dalje. Mislim, da tu tudi na nivoju celotne družbe ni toliko participativnosti, predvsem kar se tiče demokracije, soodločenja, mislim, zadeva celotno družbo. Tudi pri odraslih in to. Mogoče je res dober začetek, da se začne z mladimi, zato da se to postopoma spremeni. Jaz celo mislim, mogoče sem se narobe izrazila, sem mogoče kaj prehitro govorila, ampak jaz celo mislim, da je naša družba družba neodgovornih v celoti, odraslih in mladih. Zaradi tega, ker mi se moramo še nečesa zavedati, ne, ko če ženska rodi v tej družbi, dobi povabilo, družbeno povabilo, pripelje otroka na prvi sistematski pregled. To v drugih državah ne boste doživeli. V tej družbi greš rodit in če si prijazen, rečeš v porodnišnici hvala na svidenje. Ni treba odšteti $15,000. Šele takrat, ko moraš sam prevzeti odgovornost za čisto se, takrat si lahko odgovoren. A ne? Naš družbeni standard na splošno, vsaj za tiste, za večino, naš družbeni standard se moramo zavedati, da ni tako slab. Jaz mislim, da je potrebno samo prerazporediti sredstva, a ne, da bi lahko imeli boljši družbeni standard. Na splošno pa mislim, da ni tako slab, ne. In vsi ti, ki so danes odrasli, niso živeli v nobenem pomankanju. In to ne vodi veliko raziskovalcev pravi, da ni v bistvu prva generacija, ki bo živela slabše kot pač naši starši, ne, kot si z ekonomskih in družbenih vidika. Jaz ravno tega nočem, da se to govori. Nočem. Ne. Ne. Ja, po tistih mehanizmih, ja, a ne. To so bili stari mehanizmi. Jaz pa verjamem, da obstajajo kakšni drugi. Glejte, ljudje, recimo, konkretno stroka mehatronik, ne, pa če je srednješolsko izobražen ali pa visokošolsko izobražen, tega človeka ne boste zaposlili v nobeni firmi, zaradi tega, ker dela projektno in dela za tak denar, da ga ne more nobena firma zaposliti.
A ne? Jaz mislim, da se bodo druge stvari, druge oblike razvile in konformni vzorci niso več aktualni. Tudi načini zaposlovanja. Edini problem je v tem, da je manjša varnost. O varnosti bi morali govoriti. Kako zagotoviti varnost v okviru tega? A ne? Ja. Ja, to je problem. Ja. To je družben problem, kako zagotoviti varnost, a ne? In potem, zato tale inicijativa, ne, tale minimalni dohodek, kako se to reče, ne, meni se to ne zdi nič neumnega, zaradi tega, ker to pomeni, dobiš toliko, da veš, da boš lahko preživel, a ne? Pa nič več, pa nihče več, a ne? Ampak kar boš pa čez, je pa tvoja odgovornost, a ne? In potem si varen in potem res lahko delaš projektno, a ne? In mislim, da s prerazporeditvijo sredstev, družbenih sredstev, to ne bi bilo čisto nič nenavadnega. A ne? Ja, stari vzorci pa ne delujejo več, to pa drži. A ne? Ja. In jaz ne verjamem, da je bilo tako zelo stimulativno pred 20 leti. Tiste stvari, ki se danes razvijajo, so dosti boljše, kot so bile pred 20 leti. Pred 20 leti je nastajala, bom rekla, država in tako naprej, noben ni vedel, zakaj se gre. Zdaj se šele oblikujejo na nove strukture, zdaj šele vemo, kaj si želimo, verjetno nekako razvijamo, vemo, kaj nočemo in približno vemo, kaj želimo, ampak meni se zdi to zelo normalno in v redu stanje družbeno. Edina stvar, ki se je bojim, je to, da bi se mladi pustili zmanipulirati. Tega se pa bojim. In to na celem svetu, a ne? A ne? Ja, to pa ja. In da bi se mlade prisililo, da bi delali tako, kot se je do zdaj, a ne? Ne. In samo to si želim, da bi v resnici hodili na fakultete in vse oblike izobraževanja zato, da bi dobili znanje. In zato, da bi dobili veščine in da bi pravzaprav s tem znanjem in s temi veščinami, ker dokazano je, znanje te reši, znanje te osvobodi. A ne. In ko imaš te veščine, te ne more nobeden več okrog prinesti. A ne. Ne po diplome, po znanje. A ne. Se opravičujem. Ja, mogoče bom bolj glasna. Absolutno se strinjam z vsem. Eni doma v družinskih hodin to počnemo bolj, eni manj. Ja. Če pustimo družine, če pustimo nas posamezne. Naše izobraževanje se sebi izvrže v prvem trenutku od otroškega dobe. Ja. Torej, to je če je moja vprašanja. Jaz tako da štem pri sebi. Ona pri sebi ni pri sebi. Ampak govorimo o družbi, govorimo o sistemu, ki ne funkcionira. Ki v sekundi izloči vse otroke, ki štebijo ven, ki ne spadajo v tunel, v katerem se sprehajajo ovce. Kje začeti? Ja, čist mirno vam lahko rečem, da mednarodne raziskave želijo, iščejo samo ene vrste znanja. Ne? 2006 smo imeli najboljše Fince. A ne? In iskali smo, zakaj so Finci tako dobri. Oni niso vedeli, zakaj so tako dobri. Res niso vedeli. In ko so hodili, bom rekla, tako k Romanje, ne? Roman so gor z cele Evrope na Finsko, ne? Ko so hoteli ugotoviti, zakaj so tako dobri, so se Finci smejali. In niso ugotovili, zakaj so tako dobri. Edin razlog, ki ga lahko najdemo pri Fincih, je delavnost in cenjenje znanja. Ampak kaj se je zgodilo? Ko so ugotovili, da je PISA tako zelo pomembna, do te mere tako pomembna, da so postali Finci res pomembni, bom rekla, evropsko pomembni, ne? So se seveda angažirale vse druge države, da bi dosegale take uspehe. In zdaj so najvišje, a ne? Kitajci, a ne? Koreja, Japonci. Sam veste, kaj je značilno za to družbo? Če niso najboljši, se vržejo skozi okno. Jaz si tega ne želim. Jaz mislim, da to ni to. Mi se moramo odločiti, kaj pravzaprav želimo. A ne? Vsi v celoti v družbi. Mi. So tisti, ki so najbolj pomembni pri odločenju. Ne. Jaz mislim, da ne. Ne. Jaz mislim, da ne. Zaradi tega, ker ekspertna znanja so eno. Zahteve staršev so drugo. Družbena pričakovanja so tretjo. In to je nek dialog, v katerem je treba uskladiti. Jaz mislim, da mi nimamo tako zelo slabih pričakovanj v odnosu do izobraževanja. Naši starši niso nikoli rekli, želimo imeti rezultate take kot na Kitajskem. In to je dobro. Še vedno starši želijo, da bi bili njihovi otroci, bom rekel, duševno zdravi. Ne? Da bi imeli nek mir v sebi in obenem bili uspešni. Ne, niso pripravljeni riskirati svojih otrok na račun zdravja otrok. Jaz imam občutek, da ne, na splošno se nekako to kaže. A ne. Zdaj,
No, tudi raziskava ni bila storjena na tem področju, ne, ampak ja, so tudi problemi, se strinjam, ampak ne tako večinski, ne, bom rekla ne večinski, tega se ne opaža na tak način. Tekmovalnost se pa opaža znotraj razredov, to bi morali pa seveda razredi in šole uravnavati. Kaj ti gledajte, najboljša šola, kot priznana kot najboljša šola v Nemčiji, je šola, v kateri se enkrat tedensko srečujejo v skupnem prostoru vsi otroci. In imajo možnost vsi otroci predlagati spremembe. Ne? Vsi možnost otroc povedati, kaj jih moti, kako izboljšati proces učenja, s čim se lahko pohvalijo, s čim lahko drugega pohvalijo in tako naprej. To je v bistvu ideja dobre šole. Ne? V Sloveniji se mi zdi, da smo zdaj zašli v neko paniko. Ne? Po eni strani finančno paniko, po drugi strani se bojim na področju izobraževanja nimamo jasne predstave, kaj želimo. A ne? Želimo na nek način spodbujati odličnost, a ne? Sem pravi nadarjene otroke, vse imamo strategije spodbujanja nadarjenih otrok. Po drugi strani je pa še nekaj res. Nikjer ni to zapisano, sama pa slutim naslednje. Ne? Jaz mislim, da bi moral biti vsak učitelj, osnovnošolski učitelj in srednješolski učitelj vsakih 5 let certificiran. To imajo na Škotskem zdaj. Vsakih 5 let mora biti v bistvu ščekirana njegova kakovost. Če hočemo delati na fakulteti, a ne, se moramo vsakih 5 let habilitirati. In meni se zdi to prav. Prav. A ne. In v osnovni šoli si lahko zaposlen, takoj ko diplomiraš in si notor v razredu in nihče ne ve in te nihče ne more ven, me razumeti, nihče ti ne more imeti. S tem, da moram povedati naslednje, prepričana sem, da se šole izboljšujejo. Prepričana sem, da se osnovne in srednje izboljšujejo, zaradi tega, ker so ravno tako na trgu in občasno so objavljeni kakšni rezultati nacionalnega preverjanja znanja, saj veste, kako je bilo, ker so bile lestvice najboljših ali pa najslabših šol, ne vem, kako bi se rekla, izrazito slaba raziskava, ampak učinek te raziskave je bil naslednji. Boljši učinek kot katerekoli raziskave. Letošnje leto so se vse šole pripravljale na nacionalna preverjanja znanja, prej pa nikoli. Oziroma samo ene šole. Kajti rezultat otroka na nacionalnem preverjanju znanja pomeni, koliko otrok zna, brez zamere. Če ima otrok zaključeno petico v šoli in če pisa 20% nacionalno preverjanje znanja, pomeni, da zna 20-30% zahtevane snovi. A ne? In te stvari recimo pri nas niso čist jasne. Je pa res, da jaz se samo nečesa bojim. Če javna šola ne bo dovolj dobra, se bodo začele privatne šole odpirati. Takrat pa ne bo več prostora za majhnega človeka. Na Švec... Kako? Če jih bo družba financirala, se bo to je, se imamo koncesije. To je ključno te trenutno. Ja, se so koncesije, privatne šole imajo koncesije. Pa se pravi, ja. To je problem. Ni interesa, da je javna šola dobra, da je enako... Absolutno, da ne. In to velja pravzaprav za vse stvari. Sama mislim, da bi morali koncept enakosti ustrezno razumeti. Mi ta trenutek razumemo koncept enakosti kot, bom rekla, pomagati človeku, ki sam ne zmore. A je res tako? Socialno šibki. Ampak koncept enakosti pomeni, da bi vsi otroci, rojeni v Sloveniji, morali imeti, se pravi, enake možnosti. To pomeni tudi bogati. Kajti, če bogati ne bodo imeli enakih možnosti, bodo po svoje organizirali šolstvo in bo javno postalo slabo. Razumete? Na Norveškem imajo vsi otroci 300 evrov štipendije, če pa ne naredijo, na Finskem, 300 evrov štipendije. Če ne naredijo, morajo štipendijo vrniti. A ne? Ampak ne glede na družinski prihodek. 300 evrov. Nobenega ne briga, kaj je oče, kaj je mama, koliko denarja imajo. Nič. In to se mi zdi, da je v redu. In nič socialnih transferjev. Otrok je star 15 let, dobi 300 evrov. Priživi s tem. Če pa živiš še privatno, pa še to damo zraven. No, in zdaj od 15. leta naprej boš sam koordiniral svoje življenje, svoj denar, pa če ne boš naredil, boš vrnil. In tako se v bistvu razvija odgovornost. Pri nas so pa res otroci odvisni, a ne od staršev, zaradi tega, ker v bistvu ne morajo sami sfinansirati svojega izobraževanja. Kar se tiče pa odličnosti, je pa precejšen problem, ja. Verjetno bi rešili s tistimi certifikati, ne, vsakih 5 let. Precej bi lahko rešili. Odlično, da niste postoji. Ker če ne bojo certifikati, sami se ne bojo. Mnogo drugih certifikati so.
uspeh sam ne zna. Ja. Da, višji kriteriji te vodijo v uspeh. Višji kriteriji. Vsi ne rabiš. Aj sami za to, da imam mislim, da ne rabim. Če ne dobro delam, če delam slabo, ni družba da to gledam. Ne rabim za samo po drugi strani je pa strašno pomembno, ne, da se prediskutira skupne pomene, a ne? Kaj ti recimo standardi so lahko nevarni zato, ker v bistvu rečeš, aha, dosegnil sem standard. Ne veš, kaj pa vsebinsko pravzaprav stvar pomeni. In mislim, da v okviru tega certifikata je ravno to pomembno, da se občine, lokalne skupnosti zavejo, kaj bi bilo potrebno storiti, da bi bila lokalna politika ustrezna za mlade. Ne? Tako, s temi besedami končujemo, ker smo že preko dovoljenega, tako da najlepše se zahvaljujem gospe doktorici Sonji Rutar. Zdaj pa lepo vabljeni v malo manj formalen prostor, tam zunaj v predverje, da se lahko malo okrepčate. Nadaljujemo ob 12.15. Še enkrat en lep pozdrav z moje strani. Raziskava je kar obsežna, vse jo imate oziroma ste jo prejeli na ključkih ob vpisu na to konferenco. Raziskava bo tudi javno dostopna, ker hočemo seveda, da čim več ljudi prebere in da se smiselno uporabi. Jaz sem imela malo težave, kako zdaj ta celoten dokument vam tukaj v tem času predstaviti, kaj izpostaviti, kaj se odloči, da je pomembno in kaj ne. Dejansko sem naredila neko selekcijo in bi rada vas spodbudila k temu, da s tem ne mislim, da kakšno področje, ki morda ni zajeto, ni pomembno, ampak preprosto v tem kontekstu, tudi odkot vi sami prihajate, se mi je zdelo to najbolj smiselno, da vam predstavim. 14.035, toliko nas je namreč vseh mladih, starih med 15 in 29 let, ki živimo na območju obalnih občin. Predstavljamo 16% celotne populacije na tem območju. Nobena izmed občin, v katerih prebivamo, nima pridobljenega, kot smo prej slišali, certifikata Mladim prijazna občina. Izmed vseh organizacij nevladnih, ki jih je kar dosti na tem območju, jih ima samo 5 pridobljenih certifikat organizacije, ki delujejo v javnem interesu na področju mladine. Vseh 5 je registriranih v mestni občini Koper. Mladinski sveti lokalnih skupnosti ne obstajajo ali pa niso aktivni. Kdo potem uveljavlja naše interese? Ali res za začetek, kako potem sploh menimo, da je za nas poskrbljeno? V vprašalnikom smo spraševali, kako se nam zdi. In neko povprečno zadovoljstvo s tem je, da se nam zdi, da je za nas delno poskrbljeno. Pri tem, kot lahko vidite, so z oceno dosti bolj kritični tisti mladi, ki od nekdaj ali pa večino časa preživljajo na tem območju. Torej tisti, ki so se verjetno rodili tukaj ali pa zgodaj sem preselili in ki dejansko verjetno to okolje najbolj jemljajo za svoje. Zanimivo je tudi, da starejši, ko postajamo, bolj kritični smo do tega, kako je to okolje dejansko skrbi za nas kot mlade. Kar je zanimivo, torej z našo starostjo oziroma s približevanjem odraslosti smo toliko bolj kritični, kakšni so do nas bili oziroma kakšne pogoje smo imeli kot mladi. In živimo na območju, ne glede na vse pa, ki ima nadpovprečno izobraženo prebivalstvo napram ostalim regijam oziroma območjem v Sloveniji. Pa tudi po drugi strani na območju, ki ima najnižjo v povprečju število diplomantov na 1000 prebivalcev in tudi najnižje število mladih, ki so vključeni v tercijalno izobraževanje v starosti od 20 do 25 let v Sloveniji. Kaj to pomeni? Kakšno bomo čez 5-10 let še vedno lahko govorili, da imamo nadpovprečno izobraženo prebivalstvo in zakaj smo tako nizko napram ostalim regijam in občinam pri tem? Pa poglejmo, kakšne ukrepe sploh izvajajo lokalne skupnosti na področju izobraževanja mladi. En ukrep, ki se ga vse občine poslužujejo tako individualno, pa tudi skupinsko, so sheme štipendiranja.
Kot rečeno, vsaka občina izvaja to na nek svoj način, poleg tega pa imajo enotno regijsko schemo, pa tudi nagrade za posebne dosežke, ki jih vlagajo v fond Univerze na Primorskem. S tem na nek način dopolnjujejo državne štipendijske politike. Mestna občina Koper kot edina obaljna občina ponuja neko infrastrukturno podporo univerzitetnim programom. Prav tako je edina občina, ki je pri kateri so mladi izvajali študijske prakse. Na območju občine Koper, Izola in Piran je v občinskih institucijah oziroma zavodih, ki so jih ustanovili oziroma jih upravljajo občine, v 2 letih študijsko prakso upravljali skupno vsega 5 mladih. Ukrepi, ki jih pa na nek način priporočajo oziroma spodbujajo s certifikatom mladim prijazna občina, pa jih občine ne izvajajo, pa bi jih lahko, so recimo knjižnice diplomskih nalog. Kaj to pomeni? Da občine na nek način hranijo vse diplomska dela, ki jih mladi imajo in občine krijejo dejansko stroške nastajanja teh diplomskih del in sistem nekako spodbujajo tudi, da mladi raziskujejo to okolje, katerega del so. Drugo je, kar izvaja, kot sem povedala, samo občina Koper, je to, da je dejansko imajo mladi možnost spoznavati občinska okolja, javne zavode in tam upravljati študijske prakse. Potem naslednja stvar je ponovno neko zagotavljanje večje infrastrukturne podpore univerzitetnim programom, zato da lahko te širijo svoje dejavnosti ali pa dopolnjujejo neke svoje osnovne dejavnosti z vsebinami, ki so zanimive za študente. Če se vam kjekoli porodi kakšno vprašanje, me samo ustavite. Vprašanje številka 9. Ali namenjaš prihodnosti del svojega izobraževanja upravljati v tujini? Zakaj sem to vprašanje sem postavila? Namreč del izobraževanja mladi po nekih trenutnih trendih vsaj en kos imajo ali pa želijo upravljati v tujini. Najpomembnejši program teh mednarodnih izmenjav študentov tercijalnega izobraževanja je program Erasmus, oziroma zdaj novi program Erasmus+. V letu 2011-2012, takrat imamo zadnje podatke za Slovenijo, ki so izmerljivi, je na študijsko prakso oziroma preko programa Erasmus+ Sloveniji odšlo ven 1412 študentov. In ali se tudi z mladim ta možnost na obaljnih občinah zdi zanimiva oziroma hočejo izkoristiti to priložnost izobraževanja v tujini? Kot vidite, iz grafa je nekaj manj kot polovica vseh vprašanih dopušča možnost, da se bo v prihodnosti takega izobraževanja udeležila. Zdaj, iz tega lahko sklepamo, da so v bistvu odprti za ta izobraževalni del tujini, hkrati pa na nek način je pomemben del, če ga vidite, neodločenih, torej takšni, ki pravijo mogoče ja, mogoče ne. In zato je pomembno, da izobraževalne institucije, pa tudi vse organizacije za mlade in tiste, ki so inštitucije za mlade, na nek način mlade informirajo o možnostih, jim svetujejo, jih vodijo skozi procese prijave na te programe mobilnosti, da jim s tem na nek način olajšajo pot in izbiro za te programe. In zdaj, že ki očitno mladi razmišljamo o tujini, koliko potem poznamo jezike teh drugih držav? Vprašanje številka 9 v vprašalniku oziroma anketi smo mladi spraševali, katere jezike dobro govorijo in da ne ocenijo, kakšno je znanje njihovih jezikov. Mladi, ki so sodelovali v raziskavi, mogoče tako, kot je tudi bilo za pričakovati, najboljše govorijo angleško. Polovica vprašanih, kot dobro ali zelo dobro, ocenjuje svoje znanje italijanščine in na drugi strani jezikov, ki prihajajo z področja bivše Jugoslavije. Kar je iz teh podatkov zanimivo, pa ni videno, je pa prisotno v raziskavi, je to, da ko greš pogledat, kako mladi poznavajo znanje italijanskega jezika in križaš to z tem, kje so preživeli večji del svojega življenja, ugotoviš drastično razliko v poznavanju italijanščine med tistimi, ki so večji del življenja preživeli na območju obaljnih občin in tistih, ki so ga preživeli v drugih krajih, bodi si v Sloveniji ali pa v tujini. Odstotek tistih, ki menijo, da govorijo dobro ali zelo dobro iz drugih krajev, pade na 11%, na kar se v bistvu strani tistih, ki so več del preživeli tukaj, dvigne na 60%.
pa vendar, to je 60% na nek način jezika tega okolja, ki se ga učimo v šolah in ki se ga učimo tako v osnovnih kot srednjih šolah. Kaj lahko iz tega sklepamo? Na nek način, da imajo mlade tukaj, ki so preživeli večji del tukaj in poznavajo italijanščine, zelo veliko primerjalno prednost pred ostalimi mladimi. Pa ne samo tistimi, ki živijo tukaj in ne znajo italijansko, pa tudi vsemi mladimi iz cele Slovenije, ker je očitno njihovo poznavanje italijanščine vseeno dosti naprej kot od ostalih. Kaj pa se vseeno lahko vprašamo, oziroma kjer stanje nam pa vseeno lahko vse malo alarmantno? Kakšno vlogo italijanščine želimo imeti v tem prostoru? Kako jo bomo komunicirali? Je to jezik okolja? Je to tu jezik? Kako se bomo obnašali do tega jezika, ki nam je nekaj korakov čez? Mladi se, kot smo že prej slišali na predavanju Sonje, v formalni sistem izobraževalni vključujejo zaradi takšnih ali drugačnih razlogov. Seveda pa del znanj, ki so potrebni najprej za preživetje v tem svetu ali pa če hočemo za pridobitev dela, ki potem nam omogoča početi vse drugo, nezadostni. In en način, kako mladi lahko pridobijo ostale kompetence, je preko neformalnega izobraževanja. In za raziskavo smo zato želeli preveriti, v kolikšni meri mladi sploh menijo, da jim neformalno izobraževanje pomaga pri pridobivanju zaposlitve. In zdaj, preden smo to vprašali, smo seveda mogli preveriti, ali mladi v raziskavi sploh poznajo besedo oziroma termin neformalno izobraževanje. Kar je problematično, je, da je takšno besedno zvezo poznalo nekaj manj kot polovica vprašanih. To pomeni, da to je na nek način lahko en klicaj za vse, ki delamo na področju neformalnega izobraževanja, da je od približno 350 vključenih mladih samo polovica razumela, kaj besedna zveza sploh pomeni. Med temi so mladi ocenili, da neformalno izobraževanje pomaga pri dobivanju zaposlitev. Kot vidite, prihaja do ene razlike glede na spol za skoraj eno oceno in lahko bi iz teh rezultatov sklepali, da je vrednotenje vrednosti nekega neformalnega izobraževanja v bistvu zelo močno povezano s tem, koliko se neformalnega izobraževanja udeležujemo. Namreč, če gledamo analize andragoških centrov Slovenije, kažejo, da so ženske v večji meri vključene v neformalna izobraževanja kot moške. In pri vsakem od teh sklopov, da to ne bi bil samo navaden vprašalnik, smo mladim omogočali oziroma jih spodbujali k tem, da tudi sami napišejo ukrepe za te posamezna področja. Torej, da napišejo, kaj je tisto, kar bi oni predlagali za to, da bi se stvari spremenile na boljše, da sami navedejo ukrepe. In ena od teh stvari, ki smo jih vprašali je, ok, zdaj neformalna izobraževanja, nekaj ponudbe imamo, kaj vam manjka? Kaj od neformalnih izobraževanj bi vi želeli na tem področju imeti, pa trenutno ne obstaja? In tu so na nek način zbrani ti predlogi mladih, ki so jih podali. In recimo zanimivo je, da je dosti predlogov, ki so jih podali, bilo vezano na neka specifična znanja tega okolja, ki jim niso na voljo. Tako recimo poudarjajo na področju zdravega načina življenja, da jim manjkajo tečaje reševanja iz vode. In to jih je kar dosti ljudi napisalo, da na tem območju, že ki smo ob morju, bi bilo fajn, da bi vedeli reševati ljudi iz morja. To je ena taka. Kar pa je na nek način dober pokazatelj vsega, kar smo prej slišali, je, da večina stvari, ki so jih mladi predlagali, v tem okolju že obstajajo. In to velika večina vseh predlogov. Mladi so naprimer rekli, da jim na področju izobraževanja kulture in umetnosti primankujejo tečaji za kulturne menedžerje. V letu 2014 dve organizacije izvedle zelo dolga tečaja na tem področju. Rekli so, da jim manjkajo jezikovni tečaji, ki jih upravljajo šop, ki jih upravljajo študentski klubi, ki jih dela ljudska univerza, ponudbe in da jih enostavno ne vidijo, da ne vejo, kje se lahko naučijo francosko, da ne vejo, kje se lahko naučijo italijansko. Recimo na IKT tečaji, ki jih Pina izvaja že veliko let, so rekli, kje se lahko naučim tečaja, kako snemati, kako montirati.
Ko pridemo na ustvarjalne delavnice, si to jih zanimali tečaj ličenja, ki jih izvaja vse klub študentov občine Koper, če že ne še kdo drug, že kar nekaj let. Potem in še dalje. Recimo, ena zanimiva je bila, da jim manjkajo filozofske skupine, filozofske dejavnosti, pa imamo Like, ki tukaj dela odlično, pa imamo fakultete, ki se trudijo. In en tak premislek, ki nam res vsem, ki smo tukaj zbrani, more biti, je, kako narediti, da bojo vse vsebine, ki se po drugi strani, predvsem nevladne organizacije, soočamo s tem, da imamo pomanjkanje število prijav, pomanjkanje interesa, ogromne napore vložene v to, da ljudje sploh pridejo na naše dejavnosti in na drugi strani kupico mladih, ki so nezadovoljni, zato ker teh dejavnosti v lokalnem okolju ni. Pa so, samo do njih ne pridejo. In iz teh rezultatov dejansko, če kaj lahko sklepamo, je to, da je informiranost o ponudbi neformalnih izobraževanj v občini Šipka. In zaradi tega smo želeli preveriti, kje pa potem sploh pridobivate informacije. In kje iščete informacije o ponudbi, o možnostih zaposlovanja, o možnostih izobraževanja, o mobilnosti, prostočasnih udejstvovanjih, vključevanjih v javne zadeve v občinah, aktivnih iskalcev. In zdaj to je pogosto povezano s stereotipi. Namreč vse prepogosto krat, še posebej v medijih slišiš, mladi smo neaktivni. Mladi ne vejo, mladi so pasivni. In zato je prva stvar, ki smo v tej raziskavi preverili, ali sploh aktivno iščete informacije. Aktivne informacije išče, oziroma jih aktivno išče kar 2/3 vprašani. Največ o neformalnem izobraževanju pridobivajo informacije preko spleta. V največjem deležu tudi menijo, da bi se informacije za mlade na vseh prej naštetih področjih morale enotno ponujati na straneh organizacij za mlade in mladinskih organizacijah. Možnost je bila še, da bi se nahajale na občinskih straneh ali da bi se nahajale na straneh zavoda za zaposlovanje, ampak v večji meri so se mladi odločili, te informacije želimo iskati na uradnih straneh organizacij za mlade. Potem, kar je zanimivo, po tem spletu ne pridejo plakati in oglasi in vse stvari, katerih mogoče v končni fazi tudi mi mislimo, a pa saj smo tako šipki napram kakšnim drugim, pa podjetjem, pa firmam, pa ne moremo delati plakatov. Druga najpogostejša oblika, kako mladi pridobivajo informacije, je ustno. Ustno v šolah, ustno preko prijateljev, ustno preko vrstnikov. In zdaj tu pride en zelo pomemben del pri tem. Če mladi največ informacij dobivajo ustno, potem je šele toliko bolj pomembno, da mlade aktivno vključujemo v svoje aktivnosti. Ker s tem, ko jih bomo aktivno vključevali v svoje aktivnosti, bodo sploh imeli vsebino, o kateri lahko komunicirajo z drugimi in to s tistimi drugimi, do katerih nimamo takšne priložnosti priti. In že kar je najpogostejši splet, en del raziskave predstavlja tudi popis vseh organizacij za mlade in mladinskih organizacij, ki delujejo v vseh treh obalnih občinah. In ko smo ta popis delali, smo rekli, pa dajmo pogledati, koliko so te organizacije dejansko aktivne na spletu, koliko so prisotne. Najbolj uporabljen program ali pa orodje za informiranje mladih je Facebook. Kar 88 organizacij, ki delujejo na območju teh obalnih občin, ima vzpostavljen svoj uraden Facebook profil. Sledi splet oziroma uradna spletna stran z 84%. Potem pa sta dve relativno podobne, namreč malo več kot 1/4 jih uporablja YouTube oziroma Vimeo, kjer nalaga svoje videe in nekaj manj kot 1/4 jih uporablja celo Twitter. In zdaj, zanimivost, če križamo s tem, kako so v informiranju mladih aktivne obalne občine. Vse imajo svoje uradne spletne strani, seveda. Uradna socialno omrežje ima samo občina Izola. Torej, samo občina Izola ima svoj Facebook profil in svoj Twitter račun. Občina Koper ima e-portal, e-Koper, ampak ni uradni spletni profil občine. Občina Piran celo komunicira preko Facebook profila od svojega župana, kar je vprašljivo, kaj se zgodi potem, ko njega več ne bo. Pri tem je pomembno še nekaj. Vse občine imajo obalna glasila, svoje občinska glasila. Vse občine imajo svoje uradne spletne strani. Na nobenem od teh dveh mest
ni uradnega zavihka namenjenega samo mladim. Glasilu ne pripada posebna rubrika mladim, ni ničesar, s čimer bi se diferenciralo to, kako se komunicira z mladimi, ki so skupina, s katero se mora zelo drugače komunicirati, napram temu, kako se komunicira z ostalimi državljani, starimi 30, 60, 70 let. In kakšne predloge so mladi podali na področju informiranja? Kar bi se moralo zgoditi, vse imate tam predstavljeno. Zdaj, kar je iz tega zanimivo, je, da imajo vsi čisto eno skupno točko. In sicer, da ni ene aktivnosti, ki bi jo lahko samo en akter uresničil. Torej, če kaj skupno predlogom na področju informiranja je to, da vključuje oziroma pričakuje sodelovanje večjih akterjev na področju mladine. In na podlagi teh predlogov bi lahko sklepali, da v bistvu, kaj mladi pogrešajo, je skupinsko komuniciranje, je koherentno komuniciranje vseh akterjev, ki za mlade delajo, skupaj, poenostavljeno, urejeno, na nekaj mestih skoncentrirano komuniciranje o vsebinah, ki se jih dotikajo. Med mladimi, ki so izpolnili vprašalnik in aktivno iščejo informacije, jih ima več kot dve tretjini dovolj informacij o tem, kakšne možnosti izobraževanja imajo, nekaj manj pa tudi o tem, kakšne možnosti mobilnosti imajo. Torej, tu imajo dovolj informacij. Kje jim najbolj primankujejo? Javne zadeve in zaposlovanje v obalnih občinah. Tukaj imajo mladi največji občutek, da imajo najmanj izmed informacij, ki so na voljo. In zdaj, če ostanemo pri tem o možnostih zaposlovanja, en del analize, ki jo je pripravljala Jana Habjan, je vezan na karierno orientacijo in poklicno usmeritev. In sicer smo se preverili, kdo vse na območju obalnih občin mladim omogoča podporo na področju karierne orientacije in poklicne usmeritve. Zdaj v sami analizi imate tudi zbrano, katera od teh institucij počne kaj, na kakšen način, če morate za takšne storitve plačati ali ne. Na območju obalnih občin torej je 6 institucij, ki deluje na področju karierne orientacije, spodbujanja podjetništva. Institucije omogočajo podporo mladim pri njihovem osebnem in kariernem razvoju, svetovanje za izobraževanje in razvoj kariere, podpora pri razvoju podjetniških idej, pridobivanje novih znanj in veščin, navezovanje stikov za poslovalci in razvoju socialnega podjetja. In kaj počnejo obalne občine? Obalne občine sofinancirajo te programe kariernih orientacij, načrtovanja in svetovanja na področje zaposlovanja. Po drugi strani pa nima, torej, če imajo na nek način zelo dobro občine urejane področje štipendiranja, enkrat, ko si ti še študent, ko ti postaneš zaposlen oziroma ko prenehaš študirati na nek način, pa ni urejenih v nobeni občini pripravništev. Torej, da bi lahko v občinskih upravah ali pa v javnih zavodih upravljal pripravništvo, niti tega občine ne načrtuje v naslednjih letih. Prav tako ni urejeno nek sistem in politike sofinanciranja teh vajeništev. In zdaj pridemo v bistvu do takega zelo izpostavljenega problema mladih v raziskavi na področju zaposlovanja. In namreč mladi rečejo, da največja težava, ki jo imamo, je reševanje problema pomankanja izkušenj pri iskanju prve zaposlitve. Med predlogi, ki jih mladi navajajo, da bi jih bilo potrebno sprejeti, so subvencije za zaposlovanje mladih v lokalnem okolju, spodbude za mentorstvo na delovnem mestu, da jih nešče uvaja. Tu so recimo še posebej bili izpostavljeni vsi, ki nameravajo upravljati pedagoški poklic. Namreč do trenutku, ko pride v inštitucijo, so postavljeni predelo, brez uvajanja, brez mentorstva. Subvencije za zaposlovanje mladih v lokalnem okolju, spodbude pripravo in izvedbo občinskih projektov, v katerem so že vključeni mlade, tako da malo spoznajo delo, da lahko navežejo kakšen stik, da si pridobijo tiste pomembne izkušnje, ki jim je mogoče nek gospodarstvenik zaradi tempa dela ali česarkoli drugega ni pripravljen ponuditi. Pripravo na tečajev za šolajoče se mlade, da lahko svoje talente predstavijo že v času šolanja in tako navezujejo stike. Vse občine sofinancirajo programe spodbujanja delovne aktivnosti brezposelnih v nevladnih organizacijah. Govorimo o tako imenovanih javnih delih. Mestna občina Koper, občina Piran tudi v javnih zavodih. Ampak
te občine ne vodijo evidence, koliko javnih del dejansko upravljajo brezposelni mladi. V času raziskave jaz tega podatka nisem mogla dobiti tudi od Zavoda za poslovanje. Torej, nihče na tem območju ne ve, koliko javnih del so dejansko koristile mlade osebe. In zdaj, kaj to pomeni? Če imamo nek ukrep, za katerega se predpostavlja super, so vključeni tudi mladi, kako? Vsi ne vemo, koliko jih je. In če gremo dalje, če naštejemo vse to, si potem sploh mladi želimo delati na območju obalnih občin. Več kot polovica je navedla, da si želi pridobiti oziroma ohraniti zaposlitev na območju obalnih občin. Če je en podatek te raziskave, ki je mogoče mene najbolj presenetil, je to ta. Zakaj? Ker na nek način nam vedno govorijo ali pa je vedno bolj prisotna ta miselnost, a vse, ki hoče imeti tujino, in tujino, tukaj več ni. In zanimivo je, da še posebej, ko govoriš in z dijake, pa tudi študente, dejansko obstaja ena iskrena želja, da bi imel možnost obstati tukaj. In tujina je postal izgovor iz straha, pa ne izgovor. Je postalo vse to, da sam sebi v glavi dopustiš eno možnost, da ti bo nekje uspelo. Ni postala tujina prioriteta in želja, je postala nuja, je postala potreba po tem, da si zagotoviš svojo prihodnost. To je velik odstotek mladih, ki so rekli, želimo tukaj biti. In mislim, da je dobro, da vsi slišimo, zakaj. Namreč, kot razloge navajajo, navezanost na okolje, željo prispevati k domačemu okolju, dobro počutje, željo pridobiti zaposlitev blizu doma, da so zdrave družine. Nekateri, ki so na nekih posebnih smerih, tudi samo perspektivnost tega okolja. Po drugi strani pa imaš odstotek tistih, ki rečejo, lejte, sej, jaz želim tukaj ostati, ampak ne na ceno dobre zaposlitve. In to so tudi pomembna skupina ljudi. Nekaj manj kot šestina pa si jih ne želi pridobiti zaposlitve na območju obalnih občin. Zdaj, od tega je potrebno povedati najprej, da bi verjetno tada bil še malo večji, ker namreč med temi 16,1% se nahajajo tudi tisti, ki bi želeli ostati doma, ki torej pridejo samo študirati sem, pa se želijo vrniti v njihovo lokalno okolje. Ampak drugi, ki nimajo tako, pa se obregnejo v bistvu stvar perspektivnosti. Torej, ne vidijo tega okolja perspektivnega. Karierno orientacijo imajo razvito v drugo smer, tako je, na primer, en fant opisal, lejte, jaz sem nogometa, želim profesionalno delati na tem področju, že vem in zato hočem oditi, ker so tam in tam boljši klubi in mi je to cilj. In želim iti ven od tukaj. Tako da zelo argumentirane razloge, zakaj v bistvu na tem območju ne želijo biti. In zdaj posebna pozornost, pa je treba nameniti eni četrtini vprašanje, še malo več, ki so odgovorili, da še niso razmišljali o tem, ali si želijo obstati na območju obalnih občin. Samo po sebi to niti ni tako problematično. Kdaj prostane problematično, ko bereš njihove odgovore? Namreč, najbolj pogost odgovor, ki so ga z besedami zapisali, je bil, ne razmišljam še o tem, kaj bom počel v življenju, ali pa zdaj študiram in ne morem misliti na to, kje bom delal. Če je ena kritika, ki pade na univerzo, na inštitucije, ki skrbijo za izobraževanje nas in vseh, ki delajo na tem, da bomo nekoč zaposljivi, je to ta odgovor. To, da more mlad človek delati individualno strategijo poti, brez mu biti jasno, katera je tista, ki bo pravilna na trgu dela. Seveda, ne more biti vedno. Ampak to, da imaš enega mladega, ki je prepričan, lejte, če jaz vsak dan sedim v šoli, če sem jaz vsak dan na fakulteti, če jaz posvetim cel moj prosti čas temu, da razvijam svoje delo, tako da imam na koncu 9,2 povprečje, se naredil vse prav in potem pridem na trg dela in tam mi je rečeno, nisi vreden nič. Čigava krivda je to? Je to krivda nas, zato ker nismo toliko pametni, da vedeli, tako pa res ne greš, še posebej, če smo družboslovce. Ali je krivda tistih, ki nam prvi dan, ko pridejo v šolske klopi, rečejo, lejte, tu boste dobili znanje, ma tam zunaj vas noben ne bo remal resno samo s tem znanjem. Izven tega univerzitetnega prostora ne boste vredni nič samo z vašim znanjem. Ali pa boste vredni malo, ali pa boste vredni premalo. In to je ena točka, v kateri katere bi se moglo in gospodarstvo, in univerze,
in v končni fazi zavod za zaposlovanje združiti in oblikovati neke smernice in predvsem to jasno skomunicirati vsem nam, ki še nismo na trgu dela, kaj se od nas pričakuje. Mlade smo v raziskavi povprašali tudi o njihovem poprečnem neto mesečnem zaslužku. Mladi, sodelujoči v anketi, v poprečju zaslužijo 301,15 evrov. 301,15 evrov. Ponavljam, ker mislim, da vsi veste, koliko znaša poprečna pokojnina. Poprečni mesečni strošek za študij je v Sloveniji leta 2013 znašal nekaj manj kot 600 evrov. Glede na raziskavo Evroštudent, ki naroča Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. Pri tem so ocenili, da delež, ki ga dejansko krijejo mladi sami, v poprečju predstavlja 277 evrov. 208 bi naj padel breme na starše in preostalo dodatnih 13 evrov naj bi stale in šolnine, upisnine in študijsko gradivo. Zdaj, poprečen neto mesečni prihodek anketirancem s statusom študenta je 269,77 evrov, kar je v bistvu kar podobno temu delu, ki naj bi se v Sloveniji uporabljal za pokrit stroške, ki jih krijemo mladi sami. Ampak je en trik, ker v teh, tem znesku je v naši raziskavi že tudi so zajete žepnine, so šolnine. Kar pomeni, da če v slovenski raziskavi je ta del 277 evrov nekaj, kar bi naj mladi pokrili sami in potem preostali del, tam, ki so starši, sodijo notri tudi šolnine, ker so starši in drugi, šolnine, se pravčujem, štipendije, v bistvu pade večji del pri mladih iz teh občin, dejansko se predstavi ali na starše, ali pa na to, da več delajo. Kar pomeni, da ta podatek sam po sebi lahko zgleda, da študent zasluži v poprečju 270 evrov, nič narobe. Delež, ki ga nosijo v končni fazi starši zato, da se študij privoščimo lahko in ga študiramo, je vseeno kar velik delež za gospodinstvo. In glede na te zneske, kako potem sploh preživimo? Namreč stopnja tveganja revščine med mladimi v Sloveniji je zelo nizka. In glavni razlog za to je dejstvo, da se slovenski mladi zelo, zelo pozno odseljujemo od doma. Prej je že Rozana, mislim, da predstavlja te statistike. In to zato, ker se s takimi prihodki v bistvu poprečijo, če pogledamo, kako stane slovensko življenje, je v bistvu kar težko, kar drugega privoščimo, kakšno stanovanje. In zdaj zelo pomemben del, ki je del tega. Namreč leta 2010 je 60% slovenskih mladih, starih med 18 in 34 let, živelo vsaj enim od staršem. Evropsko poprečje pod 50. In zdaj tudi, če se mladi odselijo od doma, so še vedno velikokrat zelo močno odvisni od staršev. Zato smo preverili, kako živijo mladi na območju obalnih občin. Kar dve tretjini vprašanih trenutno živi pri starših oziroma skrbnikih. Nekaj manj kot petina jih med tednom biva zunaj domačega kraja, torej zaradi študija ali pa ker so dijaki pa bivajo v drugih krajih. Manj kot 2% anketiranih ima lastno stanovanje oziroma hišo. Zdaj rečete, seveda, saj sem so zajeti dijaki, dijaki seveda živijo doma. Med mladimi starimi med 20 in 24 let je jih več kot polovica med tednom biva zunaj domačega kraja. Lastno stanovanje med 20 in 24 letom ima manj kot 1% anketiranih. Več kot polovica anketiranih starih med 25 in 29 let živi pri starših oziroma skrbnikih. Dobra petina jih stanuje v zasebnem ali neprofitnem najemno, lastno stanovanje ima manj kot 7% vprašanih. Zdaj, če je tako, kako smo zadovoljni z bivanjem? 7,3 na lestvici od 1 do 10. Jaz sem videla, sem rekla, super. Potem smo šli pogledati, kaj se dogaja z starostjo in kaj se dogaja glede na to, kakšen je naš zaposlitveni status. Najprej, kar lahko vidite, je, da zadovoljstvo bivanjem z leti upada. To je razumljivo. Namreč, dijaki recimo so zadovoljni 8,2, po večini živijo seveda svojimi starši. To za nezadovoljstvo malo vpliva verjetno to, kako se starši razumeš, kako se počutiš, kakšno življenjsko situacijo imaš. Ampak, če gremo dalje, je zanimivo, predvsem, če pogledamo razliko med delovnimi razmerji in brezposelnimi. Namreč, osebe, ki so brezposelne, so na območju obalnih občin skoraj isto zadovoljne
z svojim bivanskimi razmerami kot osebe v delovnih razmerih. To je zanimivo, ker razlika med tem, s kakšnimi sredstvi operirajo, obstaja. In očitno, mladi, ki so v delovnih razmerih, si še s temi prihodki, ki imajo, še vedno ne morejo omogočiti dostojnega ali pa njim želenega bivanja. In zdaj gremo, kaj počnejo obalne občine na področju stanovanjske problematike. Nič, kar je usmerjeno zgolj na mlade. Kot družbeno kategorijo, sicer mlade v razpisih, ki jih pripravljajo za subvencionirane nakupe oziroma razpise za dodeljevanje neprofitnih stanovanj, dodatno točkovno vrednotijo. Pri tem na območju obalnih občin ne obstajajo lokalni oziroma regionalni stanovanjski programi po meri mladih. Od zadnjega razpisa za dodelitev neprofitnih stanovanj je recimo v občini Izola minilo že več kot 6 let. Mladi kot ukrepe, ki bi jih morale izvajati občine, navajajo povečanje dostopnosti neprofitnih najemnih stanovanj, gradnjo stanovanjskih blokov, občinski odkup blokov propadlih gradbincev za mlade, dolgoročne najeme neurejenih nepremičnin za mlade s kasnejšim odkupom. In zdaj pridemo do enega problema, ki je zelo specifičen za to okolje in mu je treba posvetiti posebno pozornost. Namreč večina predlogov mladih v raziskavi je bilo vezanih na ureditev študentskega in dijaškega bivanja. V Ljubljani imajo študentje oziroma študentsko posteljo, če primerjamo, koliko je vseh študentov in koliko na voljo študentskih postelj, ko govorimo o posteljah, govorimo o študentskih domovih, dijaških domovih in zasebnih študentskih domovih. V Ljubljani je na voljo za 17,9% študentov študentska postelja. V Mariboru 18,9%. Na Primorskem 8,3. In to pomankanje kapacitet javno sporočajo tudi sami študentski domovi Univerze na Primorskem. Na prvi strani, ko kliknete na uradno stran Univerze na Primorskem študentski domovi, pišejo, žal se zavedamo, da ne moremo izpolnjevati svojega poslanstva, zato ker imamo postelj premalo. Lepo. Raziskava Euroštudent iz leta 2010 kaže, ravno zaradi tega, da so povprečni stroški za študenta na Univerzi v Ljubljani ali pa na Univerzi v Mariboru približno podobni. Na Univerzi na Primorskem so stroški na študentja bistveno višji. In v raziskavi pa mladi poudarjajo tudi eno zelo pomembno stvar, kaj bi se zgodilo s tem, ko bi se to zadevo uredilo. Sami poudarjajo tako prenovo dijaškega doma Koper, ki je potreben, pa izgradnjo novega študentskega doma ali zagotovitev zadostnega števila postelj. In sicer pravijo tako, vsi na tem območju ne študiramo. In imaš mlade, ki sicer več nismo del študijskega procesa, ampak bi se radi s svojimi partnerji ali pa sami osamosvojili ali najemniško stanovanje. To, da na tem območju nimamo študentskih domov oziroma uredenih postelj, dviguje na nek način povpraševanje po ostalih najemniških stanovanjih. S tem, ko dvignemo to povpraševanje, avtomatsko naraste cena zaradi tega, ker nas toliko ljudi sprašuje in ljudje lahko višajo cena, zato ker bodo študentje postelje vedno rabili. In to vpliva na to, da na nek način se dvigujejo te cene za vse tiste, ki smo tukaj, bi radi šli na svoje, ampak tega ne moremo narediti zaradi cen. In zdaj, če se premaknemo iz tega na polje mladinskega organiziranja in tega, kar se dogaja na območju obalnih občin. Imamo 4 mladinske centre, 3 v Kopru, 1 v Piranu, 3 študentske klube, študentsko organizacijo Univerze na Primorskem. Kot rečeno, že prej nimamo mladinskih svetov lokalnih skupnosti na območju obalnih občin. In zdaj, čeprav imamo zakon o javnem interesu na področju mladine, ki opredeljuje tako, kaj so mladinske organizacije, kot kaj so organizacije za mlade, imamo že prvi problem tega, ker to ni formalen status. Torej je zelo, zelo težko identificirati, katere te organizacije so. Na območju obalnih občin sta v zadnjem letu bile opravljena 2 takšna popisa mladinskih organizacij in organizacij za mlade. Ena je v okviru občine Izola, ki je izvajala projekt Youth Adrinet, drugo v okviru dejavnosti stečišča NVO obalno-kraške regije. Kaj je problem teh dveh, obeh popisov? Čisto isti problem. To, da imate zelo zastarele podatke in to, da imate zelo nejasno zastavljeno ciljno skupino. Torej, komu je ta popis zdaj namenjen? Je ta popis namenjen nam? Je ta popis namenjen občinam, da vemo,
kdo to je, je ta popis namenjen mladim, zato da moja na stranke pogleda, ok, vi vsi delujete tukaj, super, grem pogledat to. No, tega ni. V bistvu, mi smo tako, moram reči, kar dobro poznamo in mladinsko organizacijo, organizacijo za mlade. In zato, da smo tak popis naredili, smo rabili klicati poimensko ljudi, da smo zvedli, kdo tukaj deluje na tem področju. Ni bilo enega sistematičnega pregleda. In kako smo izbrali? Tako, da smo najprej mlade dejansko v raziskavi vprašali, dajte nam našteti, dajte nam našteti vse, kar so po vašem mnenju mladinske organizacije in organizacije za mlade, ki delujejo na tem območju. In to so jih našteli. Kot vidite, na nek način mladi najbolj na obali poznajo študentske klube in to vse tri. Seveda je logično, da je klub študentov občine Koper tudi v večji meri zastopen, zato ker je tudi več mladih s območja mestne občine Koper, ki so bili vključeni v vprašalnik. Potem svojih odgovorih jih omenja kar dve tretjini vseh vprašanih, če upoštevamo tiste, ki poznajo vse eno, ki poznajo kakšno organizacijo. Potem dobro poznajo tudi študentsko organizacijo Univerze na Primorskem, kulturno izobraževalno društvo PINA. Med bolj poznanimi organizacijami je še društvo prijateljev zmernega napredka. Zdaj seveda to ne pomeni, da kakorkoli s tem valoriziramo oziroma ocenjujemo, na kakšen način te organizacije delajo. Pa vendar, to je to, kar poznajo. In zdaj iz tega dela je še en zelo zanimiv del. Namreč kar ena desetina mladih ni poznala niti ene organizacije za mlade. Torej niso navedli niti ene organizacije, mladinske organizacije za mlade, ki se z mladimi na tem območju navajajo. Ali so nam v odgovoru dejansko napisali ne poznam, ali so nam pisali sploh nisem pozoren, ker me ne zanima, kaj se dogaja na področju mladine. In zato smo rekli, če tako, kje potem pridobivate informacijo o aktivnostih, ki te mladinske organizacije oziroma organizacije za mlade izvajajo. Spet največ informacij pridobivajo preko spleta. In tu je zdaj en zelo zanimiv mit, ki se mora porušiti. Oziroma, kaj pomeni to, da nimamo sistematično zbranega informiranja mladih? To, da mlad išče informacije, jih lovi. Kar pomeni, da ni obstajena spletna stran in jaz pogledam, danes se dogaja to in mi je zanimivo. Mlad dejansko, kar se je pokazalo, razmišlja tako. Mene ful zanima fotografija. Odpre Google in napiše fotografija Koper. Torej, on ne vidi celotne ponudbe, ki je in stvari, ki bi ga mogoče celo zanimale, pa še na njih ni pomislo, ampak dejansko informacije pridobiva tako, da jih Google odpira brskalnik in ko smo delali prve raziskave, sem jaz brala te odgovore, sem bila jezna, ker vsak mlad mi je napisal splet, pa splet, pa splet, pa splet. Sreka, daj napište mi konkretno, kje na spletu gledate te informacije. Pa so mi pisali Google, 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 Google. Pa sem se usedla in sem rekla, ma dobro, kako je zdaj to? Kaj delate z Googlom? In so razložili tak način pridobivanja znanj. Druga stvar je spet, ponovno zelo močna, so ustno pridobivanje informacije preko prijateljev, zelo veliko dijakov je recimo reklo doma, preko staršev. Potem so tukaj socialna omrežja, pri tem jih večina ne omenja uradnih spletnih profilov na socialnih omrežjih, ampak jih omenja dogodke, preko katerih so spet vabljeni, ker jih vidijo na zidovih od prijateljev. Poleg tega so recimo še informacijske točke, zelo malo pa jih zanimajo neki plakati ali pa da so vključeni preko list prisotnosti. Pa zdaj en pomemben del, ki ne glede na vse lahko prispeva k temu, da so zadeve malo bolj urejene, je formalni izobraževalni sistem. Namreč zakaj? Za razliko od nevladnih organizacij, mladinskih organizacij, mi nimamo mladih na voljo 6-7 ur na dan. In formalne izobraževalne institucije jih imajo. In zato, da se bo na tem območju povišalo razumevanje neformalnih izobraževanj in vključevanje mladih, mladinske organizacije je naloga, da se formalne izobraževalne institucije aktivno vključijo v to. Vi morate verjeti, kako težko je bilo priti na fakultete s takim vprašalnikom. Univerza na Primorskem nas je zavrnila. Na vsako fakulteto smo mogli iti osebno preko profesorjev in še takrat so nam, kakšne je rekle, žal tega ne morete izvajati preko nas. Na nek način so srednje šole bile še slabše. In to je en pokazatelj, da je potrebno delati na tem skupaj in se zavedati, da ta vzgojni del
je naloga tudi formalnih izobraževalnih institucij na način, da ali mladinske organizacije pripeljajo v svoje razrede, tako da upravljajo neko število ur, kot delajo nekatere druge države, recimo imajo dobre prakse, ali pa da ko imajo neke posebne dneve, jih to povejo, ali pa če učiteljica slovenščine ve, da se nekaj dogaja, da mlade povabe, če kakšen literarni večer, če sliši, ali pa da organizirajo poseben dan, pa grejo si pogledati kakšno mladinsko organizacijo, pa jih sprejmejo in če neč drugo, da jim vse odgovorijo, če jim pišejo, ne tako kot mi, ki smo mogli osebno hoditi in trkati na vrata. Zdaj proti koncu. Kaj mladi počnejo v obalnem občinah oziroma na kakšne načine se sploh vključujejo v javno življenje v obalnih občinah. Največ prostem času mladi posvečajo športnim dejavnostem. Tudi ponudbe, če gledamo koliko nevladnih organizacij na tem območju je, je največji delež teh nevladnih organizacij na področju športa ali pa na področju kulture. In to so dejansko stvari, s katerimi se mladi v prostem času tudi največ ukvarjajo. Velika večina mladih prostega časa sploh ne namenja političnim dejavnostem, sem sodi strankarstvo, uvrščanje delov pod mladko, podpisovanje peticij, udeležba na javnih razpravah, potem malo tudi ga namenjajo temu, da sploh obiskujejo zbirališča mladih ali pa prostovoljskim aktivističnim dejavnostem, ki smo prej slišali, kakšen pomen imajo lahko. Skladno z njihovimi odgovori so v bistvu na nek način zelo podobni tudi ti podatki o načinu vključevanja mladih v javno življenje v obalnih občinah. V največji meri se vključujejo tako, da grejo na prireditve, kar je v bistvu so tam, participirajo, ampak neka njihova aktivna vloga je zelo vprašljiva. Kar je bolj pomembno, oziroma slaba tretjina se vključuje tudi tako, da na nek način soorganizirajo kakšne dogodke, akcije, prireditve. Zelo, zelo redko, oziroma zelo, zelo majhen delež mladih sodeluje na javnih razpravah, zborovanjih. In kar je bolj pomembno, imamo četrtino vprašanih, ki se v javno življenje v občinah sploh ne vključujejo. Torej, ena četrtina mladih sploh ni aktivno vključevanje v lokalno skupnost tem območju. Ta delež naraste na tretjino, če gledamo samo mlade, ki so večji del svojega življenja preživeli izven obalnih občin, ali ki so večji del življenja preživeli v tujini. Torej, na nek način tiste, ki so se preselili v to okolje, še toliko težje vključimo v njega. Obalne občine na področju participacije mladih nimajo sprejetega nobenega ukrepa, prav tako same ne uporabljajo orodi, s katerimi bi mlade bolj vključevali v svoje delovanje in reševanje izzivov. Na nek zelo podoben način delujejo tudi mladinske organizacije in organizacija za mlade. Še posebej, če pogledamo že samo uradne spletne strani ali pa socialna omrežja, ki je večinoma poteka samo ena smerna komunikacija. Anketirani, torej, kot sem rekla, se vključujejo slabo in mladi si glede na odgovore, in zdaj to je ta zanimiv del, torej mi imamo eno četrtino mladi, ki se ne vključuje v življenje v obalnih občinah. In imamo tri četrtine tistih, ki pravijo, jaz bi rad bil bolj vključen. In radi bi bili še posebej bolj vključeni na področje mladine nasploh in še pomembneje na področje zaposlovanja mladih. Tam čutijo, da so najbolj odrezani od tega, da lahko aktivno sodelujejo pri tem, kaj za njih obstaja. Kot sem začela na začetku, 14.035 nas je, predstavljamo 16% prebivalcev obalnih občin, starih med 15 in 29 let. Toliko je nas je. In zakaj nismo aktivni soustvarjalci svojih politik in v končni fazi politik okolja, katerega del smo? Nosimo odgovornost mi, mladi sami, so za to odgovorne izobraževalne institucije, starši, lokalne skupnosti, organizacije in institucije, ki prejemajo sredstva za to, da delujejo na področju mladine. Če lahko kaj resnično trdim na podlagi tega zelo obsežnega in zbranega dokumenta je, in to edina stvar verjetno, ki se lahko z gotovostjo trdi, da smo soodgovorni oziroma nosimo odgovornost vsi. Pa ne zdaj tako povprečno vsi lahko prispevamo, ampak dejansko v smislu, da moramo sodelovati vsi akterji
ki pomembno vplivamo na vsak dan mladih. In to bo ključno za to, da premagamo izzive, s katerimi se soočamo mi mladi in na nek način uresničujemo potencial, ki ga imamo. Ne gre se za to, da smo mladi neke uboga bitja, ki ne bojo sama vedela preživeti in se znajti v tem svetu. Ampak obstajajo načini in obstajajo orodja, ki nam omogočajo, da to dosežemo boljše, da to dosežemo hitreje. In kar je toliko bolj pomembno, da na nek način izkoristimo potenciale, ki ga mladi imamo kot neka družbena kategorija, ki razmišlja kreativno, ki razmišlja zanimivo, ki ima elan, ki ima energijo, ki ima sposobnost neke stvari videti drugače, jih peljati vsem zanosom, ki nam z leti mogoče počasi začenja zmanjkovati. Torej, za nek zaključek, mogoče za vse nas, na kakšen način nam bo uspelo, da bomo z mladimi uspešno premagovali izzive in jim omogočili družben doprinos in to še prej, kot postanemo odrasli. Hvala vsem.